Uglavnom, bulizni se tam zadejno, tako da če imate kakšno težavo, boste verjetno dobili čisto eno tako drugo nevrološko razlago z nekim drugačnim ozadjem, kot vam je medicina ponovat navajena razlagati določene stvari. Jaz sem miran drugač, zdaj pa vi povejte, če rabim kaj več vse povedati, ali vas kaj zanima? Ali že vse veste? Naš ne rabim povedati vse, da vas? Aha, naš ne veste. Pa vas kaj zanima? Ok. Praktični vidiki, kaj pa? Alas, začetam del ponovimo za nekaj, da se je bilo to evo, vaša zadnja objava, ne? Ko vi rečete, da se moramo pač, da je pomembno dati fokus na pozitivno povarnost. Ja, ja. Konkretno, kaj to pomeni, ne? To pomeni, da se zaščitimo, kako pomeni konkretno? Meni je to tudi tako, jaz se sploh ne bi naščitil, zato ker nekako, pa verjetno se večina ljudi z mano ne bo strinjala, ne vem. Moja izkušnja je taka, da če se želim zaščititi, izhajam iz ega. Nič narobe, se ego nas uči, ego nam je v bistvu en tak orodje za rast, če ga uporabljamo v ta pravo smer. In bi rekel, da moramo predvsem poslušati samega sebe, posluhnati, ne pa sem razmišljati z tega stališča in če posluhnemo, v bistvu vemo, da občutek, ko smo v negativni polarnosti, se pravi, ko doživljamo neko negativno čustvo, je čist drugačen, je tako, da nas vleče dol. Medtem, ko recimo, vsi smo bliže daj veseli, ne? Pa veste, kako je to, ko imate neko motivacijo takrat in navdih dobite, to pomeni, da se odpiramo. Ne? In to je prav proces, ki je tukaj za serotoninom več nazvan. Koliko se atom odpira, dviguje, to se v bistvu serotonin dviguje. In to nam v bistvu povzroča, da se mi povežemo z enimi drugimi sferami, ki pač so malo nevidne. Noben nas ni nikoli učil o tem, pa tudi če je kdo kaj omenil, je to vse tako, kar ste rekli. Teorija, praksa je pa pač, rečemo, da ta šolski sistem brez prakse je tako, kot če te ni nič naučil. V bistvu nas se vsi vemo pač relativno tako, da spodbuja nas k temu, da se na pamet učimo informacije. Ne pa, da razmišljamo in da v bistvu tudi koliko težje je, saj meni osebno, ne vem, kako ste ostali, ampak pač koliko težje se nauči zadeva, če moram jaz tukaj zdaj nekaj prebrati, pa nič ne vemo v praksi. Ne? Če grem pa prebrati, pa grem takoj v praksi to videti, pa še sam probam. Sem pa v bistvu si zapomnil vse po mojem tiste ključne detalje. Mogoče še enkrat, dvakrat ponovim in sem noter. Ne rabim niti več teorije, ker itak je tista praksa izhajala iz teorije in pač tako nekak. A sem uspel? Približen? Na vse to je ta, če gremo malo ta uvod, danes smo se po mojem dobili predvsem verjetno zaradi našega telesa. Bolj kot zaradi elektromagnetnega polja, kaj pravi še snima. Tudi? No, itak bomo imeli časa veliko, pa je, imamo 3 ure časa, mogoče zdaj, ker sem jaz 15 minut, 15 let tukaj osebil, ne zaradi kakšnih akademskih variant, ali kaj tam, malo se bo treba počakati, da si prijete. Ampak, hočem reči, mogoče bomo itak imeli ogromen časa na koncu vprašanja, tako da, karkoli vas zanima, vprašanje. A ste kakšno spremembo opazali v zadnjih, ne vem, 3-4 mesecih pri sebi? Kaj se vam ti dogaja? Nič naroden vam bi govoril, vse smo po domače, vse smo tako okrogo
Ne bom sem jaz govoril, ampak boste pač lahko smeriti. Vse, stvari ne morem več prenašati, sem jaz sedem delikov. Katere pa sem? Ja, povezane z zaposlitvijo. Aha, ja. Nekaj, kar je bilo avtomatizem, a ne pa pač. Potrpljenje, ne, potrpljenje mi odhaja nekaj. Imaš še kdo te težave? Pa spanje. A ne, potrpljenje, ja, potrpljenje, kaj to pomeni? Jeza? Mogoče? Ja, ne, mogoče, zdaj, da bo lažje razumljivo, delamo v osebni asistenci, nekaj let, ampak zdaj sem nekako, ne vem, lahko prenašala to, zdaj bi se pa kar skregala, pa kar cinična bi bila, pa kar tega njihovega, kako ne rečem, to so osebe, ki se skozi vrtijo v enem krogu, ne, nobenega napredka, nič ne moraš zmotivirati, način so zadovoljni in kar enostavno je težko to prenašati. Ampak meni je to pozitivno stranje. Ja, se je, sam zdaj moram nekaj težka. Narediti, ja. Zdaj moram iz tega v nekaj narediti. Nekaj je na telesu, ne, in zdaj imamo eno tako ključno, verjetno, ne vem, mogoče so te spremembe, ki se nam dogajajo vsem skupaj na kolektivni ravni. In to rečemo na kolektivni ravni, ne moramo reči, da je to vse enotno. Zato, ko imamo vsak svoj podzavestni program, vsak svoje reflekse, vse imamo skupne reflekse ene, ne, ampak so pa refleksi, ki nas krojijo, ki so nam individualni, zato bo pač vsak ta pritisk po svoje doživel. Ampak v osnovi pa, če tako rečemo skupni imenovalec, ta pritisk nam prihaja dlih na lobanjske kosti. Da se pravi, vsak dobi to energijo ali pa to frekvenco, če tako rečemo. Zdaj sem vprašanje, a smo mi sposobni zaznati, sprejeti pa integrirati na ta način, da je v bistvu za nas kompatibilna. Ker lahko je tudi destruktivna, ne? Se pravi, en primer, naprimer, nekdo bi rad spremembo življenju, ampak za tisto spremembo mora narediti nekaj, kar pomeni, da bo mogel opustiti tri vzorce, ki so bili otroški vzorci in že te življenje ga peljejo v neko smer in to je pač ena taka stvar, ko jo bo mogel najprej porihtati, zato da sploh spremeni to odzivnost. In ta odzivnost, ki pravimo pri pritisku, mi smo vsi elektromagnetno polje, to se pravi, ajte, jaz nisem nekaj tega prebral, ampak bi rekel po praksi, da se lahko na zemljeno elektromagnetno polje vežemo, ne, in tudi živali konec koncev uporabljajo ta mehanizem za lov. Lisica recimo v polarnem snegu, ne vem koliko metrov, lahko je tudi več metrov snega, ne, da ujame, nekaj pod snegom mora se povezati z elektromagnetnim poljem in začutati, kje je ti splen, ki smo meni tim pol skočati noter in pač tajming ujeti. In to je to, brez tega ne more. Mi smo pa malo tako odvezani od tega občutka, ne, zato ker bi rekel, da smo kaj, ko pridemo v šolo, v vrtcu mogoče še ne, ampak ko pridemo po šolo, pa zgubimo vse to. Sedemo se, kot mi danes, a ne, sedimo tle le 45 minut, sedimo, pa postanemo za 5 minut, 45 minut, spet sedimo in spet tako naprej. In s tem telesu damo neko navado, nek program, po 20 minutah sedenja, da smo možgani zaznajo, te pa te mišice so bolj aktivne, druge so manj, in nastanejo neki medmišični odnosi. Ne. Konkretno zdaj, če vam rečem, tukaj se boste vsi najdeli. Manj se nam diafragma odpre, tukaj le ne znamo več stiskati, transverzus, ne, to je steznik, on bi nam mogel dati totalen nadzor nad hrbtenico, ledvenim delom, pa pač ne upravlja več te funkcije, pa za tega, ker ga mi učimo, da se morajo nam zakrčati tukaj le v pogibalke trupa, ritne mišice, transverzus, kaj še, pa še kakšna mogoče sprednja stegenska, to je pa neaktivno in če sedimo, kaj se jim, 3 ure v kosu, je pa kar malo težko ostane na koncu, ne? Vsi, tako da zaradi mene po mili volji stajete vmes, mogoče vam tudi jaz, če me oprijela, prav? To je, po enih podatkih ne bi na 20 minut človek mogel ostati, ker drugače ga zakrči telo, saj za eno stopno in če mi to skozi ponavljamo, iz tega pridemo počasi v sedite naše otroke zdaj tako, rame gor, pa kaj še vse imamo.
da samo vsi po koncu postavljajo. Nam tega niso pustili. Zdaj vidim neko epidemijo sedenja pa napačnih drž. Ampak, ko smo bili mi v šoli, to nas je postavilo, to nam razredo, kako se sedi. Vse mi nobeni napredi in ona, da. Ja, to je to, ja. Tako da, v bistvu, no, kar sem hotel reči, je po vseh teh pritiskih, a ne, ko mi dobimo ta pritisk, je najprej zadeva na meninge. Meningi so možganske ovojnice. Tisto, kar je nek naš amortizer. Trije sloji. V tretjem sloju imamo elektriko, ker je v bistvu začutno, kaj se nam dogaja. Tam imamo že neke vektorske obremenitve mišic, ki so povezane na celotno telo. In zdaj od tukaj naprej je po vsakem individu, ne? Pa se od nas, v bistvu, kaj imamo tle v možganskem deblu. Se pravi, nad zadnjim vretencem, pa gor do sfenoidne kosti, to je pa tele notar, ko pridejo živci z oči van, pa še marsikaj drugega. Zelo tak pomembna kost je to in če si mi predstavljamo, kaj sem, nekdo je imel traumatično otroštvo, se smo vsi imeli kakšno travmo, da ne pomotajo. Niti ne zavedamo, da je nekaj travma, pač nekdo, ki je imel traumatično otroštvo, vezano na karkoli v zvezi s temi ligamenti, bo definitivno ful bolj čutil te posledice, kot pa nekdo, kot pač načinjeno. Prometna nesreča, recimo, date stvari, da pridemo do poškodbe glave. Ja, tako to bo čutil vsako spremembo vremena, pritiska, zato pa je pa tist, ne, vremensko občutljivi ljudje so imeli neko ozadje. In jih je treba nekako rešiti tega in to se dela z refleksom. Da spremenimo elektromagnetni naboj iz negativno polarnega, se pravi reaktivnega na tele zadeve na v pozitivno polarnega, nereaktivnega. A zdaj bomo minuto molkali. Ne, mi to razmišljamo, da tukaj počašamo, mi še skoči tega vzadnje. Se, zato bom bolj počašil, evo, tam ne sem roko previdel, tako da lahko je počajno. In tudi dvignati si bomo energijo veliko lažje, če imamo nek pozitivni naboj v sebi, kakor pa negativen. To se razkaže predvsem takrat, kada vas zebe. Če vas zebe, če smo mi v negativni polarnosti, bo telica še bolj zakrknila in tam ni polno tega energijskega potencijala. Zaprav imamo, je to neko rodje, ki ga imamo na razpolago. In odbojnost. To se pravi, čim v pozitivni polarnosti, to je tisto, kar smo začeli, kako se zaščititi, ali pa kaj tako, se nimamo kaj ščititi v pozitivni polarnosti, ker nas že fizika sama ščiti. To se pravi, elektromagnetne silnice grejo ven iz nas. Zato pa imam, če imam tendenco zaščititi se, bom to naredil iz odziva oziroma iz ega. To se pravi, nekaj je o meni nagovoril, da sem čutil potrebo, da se zaščitam. Neš narobe, ampak pač grem pa v odziv, tega se moramo zavedati, ker v pozitivni polarnosti se nimamo kaj ščititi. Je naša energija in smer elektromagnetnih silnic naša zaščita, tako rekoč, ker pridemo v prostor in ustvarjamo prostor. In to ste zihar že kdaj videli, če sem človek, polne energije poleti takole, vsi smo slabe vode, pa uno leti noter in kar naenkrat je svet drugačen, a ne? Negativa in te... Ja, ampak, če te energije zmanjka, ti, kako bi se odrezal? Reflexna točka fokusa, evo. To mi je prvo pošlo na misel, fokus. To je to. Ampak ne fokus, da je negativa,
Ja, ja. Ja. Avtomatsko, jaz tudi to naredim čisto domače, praktično. Vdihnem, izdihnem, se primem mogoče za srce, če čutim to potrebo, da tiste misli pozabim, ali se pa resetiram na en tak neviden način, ker pač z mislimi to naredim, ne rabim nič druga. Čez ene pet let bomo razmislili, da je to stvar, ne bomo se kaj dosti več pogovarjali, zavetam. Tako da, pa sem fokus na nekaj drugega, zato sem rekel fokus, ker je vse okoli tega, kje imamo mi fokus. In tle mogoče, kakor je šport mogoče destruktivna zadeva, bi pa rekel, poprečju imajo športniki mogoče boljši fokus, da lažje pridejo v ono cono, da jih nič ne zmoti. Da sem mogel verjeten, med treningom je bil fokus skozi. Ja. Da, a sem odgovoril približno, tako uporabno. Kje smo se še zaštopili? Ajde, Polona. Moj problem pri tem, da ego ali razum, če nima utemeljitve, bo še v smeri, da se straši in da se odziva. Bolj dobro usmerjate vprašanje, barve, zato da bomo direkt ja prišli samo. A ne? In razum pa rabi podlago, katero je tudi zelo lahko razume, ki pomeni, da on lahko zmore poslušati pozitiv, tretiti del srca. Jaz sem od majhnega zelo oseba, ki je bila, če rečemo star mala, ne bi opisalo, ampak enostavno od majhnega sem se zavedala nekaterih zadev, ki so meni bile normalne, drugima nisu. Ne? Kot štiriletni otrok, jaz sem imela v mislih, da vesolje že ne bi obstalo, če ne bi imeli tu vse minuse. Kot štiriletni otrok. Jaz sem mislila, da vsi tako razmišljam. Potem pa se začneš s ljudmi pogovarjati, ko si starejši seveda, ne? Se začneš s ljudmi pogovarjati, pa vidiš, da nekateri ljudje sploh o tem ne razmišljajo, ne? In nekatere stvari doživljajo zelo, za moje pojme, boh. Mislim, živijo nekim svetom, kot da so školjke. Ko sem bil, ne, se ne rabeš neče, vedo, jaz sikaj ne rabeš. Jaz imam občutek, da nekaj grdo ne štima v svetu, ker bi moralo enostavno biti drugače. Bravo, to dobro občutek. Da, moralo bi, ker je lahko drugače, ne? Ja. Ampak te pač šola, družba usmerja te v situacije, ki te usmerja, da razmišljaš od školka. Da se odzivaš na odzum. To je najtežji del, da se človek ozre vase, in da najde tu moč in da reče, vse bo v redu, da bo vse v redu. Meni je korona bila, da imam občutek, da mi je pojedla 10 let življenja, ker vse tisto, kaj sem prej vedla, pa čutila v koroni in vsem tistom, kaj se dogajalo, začelo se pošeševati. Da sem imela občutek, da živim v svetu norcev, ker je meni vlastna družina, ki me pozna, da sem inteligentna, dobra, ne imela za norca. Ne? Kako me imaš za noc, pa a ne? In potem vidiš, da kaj me pa rešilo v koroni. Ja, to, da sem se zaprla v sobu, mogoče ne zjokala, ker sem zjokati nisem mogla, ampak sem se umirila in tu začutila, da bo vse v redu, ker mora biti v redu. No, to je tukaj težko, na vsak dnevni ravni, to je težko, če imaš službo otroka, šefa, Frank. Evo, pa ste vse povedala, ne? Mislim, zdaj na koncu. Spet sem to ni zgubil. Ampak je bilo ful dobro povedan tole, pač, sej to je point. Aha, evo, Mojca se mi spomnil na televiziji, ugasen pa. Zakaj sem začel gledati na okolje? Čim je bila beseda korona omenjena, mogoče polovico ljudi takoj, pa ne slabega s tem ne mislimo, ne, pa polovico ljudi smo takoj šli v neko limbično stanje, ker smo nekaj se spomnili na podlagi tega, kar smo slišali. A vidite, koliko to pomeni, kaj smo slišali? Ena beseda, eno človeku nekaj čisto drugega pomeni kot drugemu. In jaz recimo pri terapiji zelo pazim, če nekaj rečem, če vidim spremembo na človeku, ko sem nekaj izrekel, je to to. Vidim, kaj se je podatek, ki mi pove, kaj se mu dogaja, ne? Limbični odziv. To pomeni, tam smo že dozetni za travmo. Karkoli se nam še motoričnega zgodi,
ko smo mi odzivu, bomo skrajno kot travma. Ker je motorika, pa nekaj čustvenega, pa nekaj, kar nam je odzivanje na stres, če je signal preveč močan, tega ne moramo obdelati tako in shranimo kot travmo, kot nek refleks, na katerega se pa odzivamo. Se pravi, zato sem rekel, da se bomo zavedali, koliko je to pomemben. Koliko lahko rečete, ko ste slišali besedo korona, koliko se vas je odzval? Jaz sem se odzval. A ste se videli, kako sem mogel boko dihati? Ne? Sem to, ko sem se po besedah spomnil na kup enih stvari, čez katere smo vsi šli, verjeten tudi začutil, a ne zdaj le našo sogovornico tukaj. Ne vem imena, tako da. Mirela, evo. In to je to. Tukaj se začne. Možgansko deblo. Mislim, da je problem iskanja te sreče zadovoljstva zunaj nas. Mi smo se naučili, da nam okolica daje te zadovoljitev, kar ni res. To je že tisti cilj. Ja, zunanja motivacija. In te v bistvu smo tako učeni od šole, od staršev, če boš to, boš to, če boš to, ko boš to, ker si to, a ne? In to je v bistvu, mi zdi, da če sebe pogledam, tisti najtežji trenutek, ko dejansko dojameš, eno je ko um ve, to je druga stopna, ko ti tle noter, brez da um sodeluje, ugotoviš, da v bistvu vse imaš, ampak res vse imaš in da nič ne rabiš, ker ti je pol material nepomemben, nepotreben, začenjaš s tem družbo, povej mi, s kom se družiš in povem ti, kdo si, in potem začenjaš graditi, a ne, od tistega fundamenta, ki je v bistvu znotraj. Ta outsiderski sistem se mi zdi, da nas recimo mene, tako se upazam, kolikrat me posrka, pa sploh se ne zavedam, pa zavedno živim se, trudim zavedno živeti. Pa te kar, a ne, te kar odlepi in potem te one negativne energije, aha, jako ni v redu, ni v redu, kaj nam dela, skoč si v tem umudu in potem začneš hajati. A ne, da bi rekel, ej, to sploh ni moje, pa da bi to nije. No, verjetno, v mojih imaš teh pozdravljenih program, oziroma, če si tiskeš, ne bi tiskat, ki je najdraga, ja, to pa verjetno, ne vem, ti si bila že usmiljena na terapiji, kaj se ti zgodil? Recimo, ko si, brez da bi kakšno reklamo delo, prosim, to sploh ne zaradi tega, ampak pač kaj se ti je zgodilo, a ti čutila to razliko pri nekem refleksu, recimo, kjera sprememba ti je pošla na energijsko polje? Ja. Je to to, ko noč pa dan, evo, to je to. Se pravi, ni več naboja v našem limbu, v tist, kar so se prej pogovarjali, ne, se pravi, pozitivna polarnost je eno, ampak mi smo pa polni enih refleksov, ki smo jih doživeli v, ne vem, otroštvu najprej že, če tako gledamo, plus službi, šoli. Tako, bravo, trbuhu, ko je naše nezavedno, ne. In te stvari moramo razelektriti zaradi tega, da pol lažje pridemo v tisto, kako bi rekel, da nam je lahkotnejše, da lažje držimo to stanje duha v pozitivni polarnosti. In to se vse zgodi tle v možganskem deblu pa v limbični sistem. Tukaj dobimo najprej pač od pritiska na elektrenost, potem po signali dol in tle so že refleksi za srčni utrip, krvni tlak, dihanje. To se pravi, vse te principi, ki jih poznamo iz medicine, ne vem, naprimer, Amanda, imaš, ne vem, neko paniko, bo v neki situaciji doživela in bo srce začelo hitrejše ubijati, to je nek odziv bil, nekje je bilo nagovorjeno in na nekaj, ki smo se odzivali, se ne tudi naša cel odzval. In zdaj mi, recimo, gremo in probamo to zadevo rekati, ali s tableti, ali pa s tem, kao, aha, nekaj je srce narobe, te emocijalne srce. To je tako, kot če jaz rečem, kolen mi boli, ampak pojma nimam, zakaj mi boli. Ponovati je res, kodaj težava tam okoli kolena. Vse prej okoli gležna, kovka, hrbtenica nekaj, ne, recimo, se pravi nekaj, kar nam povzroča kompresijo na motorični nivoju. In da dokončam tole misel, v bistvu je štos o tem, da pač fokus je ful pomeni. Fokus. Tudi takrat, ko
pa zavest, ko začutimo, da nas je nekaj nagovorili, da se znamo tudi umakniti. Se vidite pri otrocih svojih, mogoče, to so nam najboljše ogledala, oni nas učijo konc koncev o nas, ker vse so od nas ogledali vzorce. Vi jim lahko rečete, ne tega delati, ne onega delati, dej to naredi. On ne bo tega naredil, on bo naredil, kar vidi, da vi delate. To se pravi, če imam jaz eno grdo navado, da včasih, ko pomivam posodo, tole v majicu včasih odvišem in vidim, da nekdo je del mene, a ne, isto to naredi, jaz njega najprej, kaj pa ti delaš, a ne, pa pa naslednji moment, aha, je res, se to sem jaz tudi, ja, tako da, kdo ga je naučil, nobeno je tega rekel, ampak opazovja, ne, in to je to, in zdaj, to je to opazovanje. Pri opozovanju se naš ego ugasne. V bistvu se začnemo spremljati, kak se odzivamo. Tako da meni se zdi ključno, mogoče v takih primerih, znati se ostaviti, stopati korak nazaj, ven iz tistega. Zaradi mene gre se lahko za zaveso, pa se obrnete enkrat okoli vlastne oči, pa pač prijete nazaj, malo drugačni, ampak pač, da veste, da iz fokusa bo vam povlekel pa tisto opazovanje, kaj se mi je zgodilo, na kaj mi to spominja, od kje je to prišlo. In potem si kar naenkrat zatisnil spomino, aha, ne vem, kot otrok sem to doživel, prejšnje leto sem to doživel, skupni imenovalci. Imamo neko sliko, od kje je prišlo. In jaz bi rekel sicer, da je refleks kar nujno potreben za to, ker nisem še videl človeka, ki mi prišel, pa rekel celo sam lahko pod organizacijo izkušnje, da brez refleksa mi ni ratel čist spraviti ven nekaj, kar je pač v meni bilo, kakšnakoli že travma, podatek ali pa nekaj, na kar sem jaz odzivan. In to pomeni, verjetno bi se dal z dihalnim sistemom mogoče še nekaj. Se pravi, da predihamo, pa če znamo res, ne vem, spustiti to, pa imamo verjetno opcijo tudi brez tega. Ugibam, lahko da sem o tom, ne vem. Zato, ker imam pač to vezijo, da se to da to hitreš narediti, si rečem pismo, ono je toliko težje. Ne, to sem tudi znam. Ne. Ne, bi... Ja, ja, ne, ne. Da ne greva na pogleda, znam bolj. Da umiriš. Ja, to je že dobro, da umiriš pa da znaš... Govorimo o pravilnem dihanju, o pravilnih postopkih, ampak da ne ostaneš, ampak samo umiriš do naslednjič. Ja, verjetno bi šlo tudi tukaj čez, ampak ne vem pa, kako je pol, če se ponavlja zadeva z dne. Polona, takole te bom rekel. Če je zadost majhna stvar, super. Če pa je ena ful velika stvar, eksistenčnega pomena ali pa tazga, življenjskega, pa ni šanse. Si mu strah pred višino. Tega ne moreš, ali pa globino. Dobro vprašanje. Dihanjem res lahko to odstraniš, ali sam tok pomiriš do naslednjič, ko je pač mogoče večji dražaj, globi, ima večji spomin, daljši, močnejši. A ne, jaz nimam izkušen, da bi sprinjala tok to predihanje. Ja, jaz tudi če ne. Sem pa prišel čistega do refleksa in nisem mogel čez. In to je tudi večinoma pričajo ljudje to, pri meni pač rečejo, je bilo boljš, fajn je bilo, ampak nisem pa tam, še vedno čutim, da nekje je, na kar se vzivam. O, to je pa druga zelo, pa so pa bremze, pa pa treba iti ovno, zakaj pa ne, pa raziskovati več plasnost nekega podatka, neke travme, refleksa, nekaj se lahko javi. Eden ima pač eno plast tega, nekdo ima lahko cel paket za tem. Paket, da se srazumemo spet, na kateremu bazira njegovo osebnost. In spet nič slabega, ampak pač to pomeni, če njemu tole vzameš, ne, tako kot mogoče kakšenmu, se veste, mislim, nič nimam proti komorkoli, če se kdo cepil ali pa ne cepil, se nima veze, ampak ogromno ljudi, ki so bili zacepljeni, so bili tudi, če se spomenite, zelo težko jih je bilo kakorkoli premakano. Zdaj tega, ker njihova eksistenca, njihova slika celotna bazira na temu. In če jim to vzameš, jim vzameš v bistvu varnost. Kje bojo oni? Oni bojo paniko padali. To ljudje šitijo z egom in šitmo.
Tudi jaz sem ego, ne? Ja. Mirela, kaj pa ron? Svoj identitet, svoj identitet. Ja, to je to. In to je tako močno. Mislim, jaz tega nisem želela. Da si razumevajo odnosti. Tako, tako. Jaz tega nisem razumel, dokaj nisem začel z njimi delati na tej ravni, ker pač pa sem šele videl, koliko težko pol tam. Ker si tik pred tem, a bi ali ne bi spustil, pa, pa je preveč nevaren. Preveč stvari bazira na tem, ne vem, moji otroci, moj mož, moj ne vem kdo vse. Na ta način. Ja, pa kar je vedno lažje biti v mene. Podobja, ja. Malega podobja, ne. Tako. In potem tist, ki smo prej govorili, ne, un straha pa nekaj, ki se začne nekaj plasirati, to že pomeni. Smo že izven cone vdobja in itak nas bo ali situacija prosila, da gremo v neko spremembo, ali pa pač... Ali se bomo pa sami odločili zdanje. Ali pa to lahko, pa se prisilja, ne. To se da, ful je velik, da nam kdo misli, da to pač... Obstaja, ja, veliko stvari obstaja, veliko stvari funkcionira in deluje, tako pač. Na koncu, če pridemo na to skoravanje, pač vse je energija, pa je elektromagnetna silnica, neč drugega ni tam več. Tišina je, ni pogovarjanja, ni občutkov, ni občutek še lepo pride, ampak je pa pač seveda bistven za komunikacijo. Ženske to najbolj vidite, mogoče se pa dosti boljše, kot moški, pač stopite v prostor, da smo se pogovarjali, ne pač ni da znate, kaj se dogaja. A je dobro ali ni dobro, pač mi moramo to malo upoštevati, ker če ne je ogen v strehi in... Da ne začnem zavijati za špine. Evo. Ja, jaz mogoče, da bi še ni da se oglasila zaradi korona, ampak ti si takrat povedal vse. Ja, ja. V glavnem, ne, jaz bi mogoče eno drugo izkušnjo dala. Zdaj vidim, da je zelo slabe občutke imajo ljudi, da se v nekem prijemu ali pa kaj se v osebnih stiskah ali pa nekih čustvih negativnih. Jaz pa ravno obratno dosegam zdaj. Zadnjih, rečemo, pol leta meni se zdi, kot so se me prvi novi svetovi in da včasih se mi zdi, kot da se sama sebe bojimo, ne, v tem smislu. Vsi se slabo počutijo, jaz sem pa super, a ne, jaz sem pa ne vem, da bi lahko raketa poletela nekam. Ja, ja, to je to, in, se pravi, neodzivnost na... Ja, ampak tudi korona mi je bila, konc koncu, super, a ne, meni je bilo fajn. Kot da so se stvari postavile tako, kot se morajo. Se ne smeš v posameznih situacijih gledati, ampak smer, a ne. Marsikaj se postavlja, meni je bilo super, ampak... Pravi obraz je pokazala. Tako. Sistema, ki se zruši dvoga. Zdaj pa imel 200 dni. Vse je stvar, pa noben tega ne vidi. Čist van iz prače sem padel. To je to, ja. Da se sistem zrušiti mora, ker ni naravno. Po tistih dveh letih pauze, jaz sem odkoliko, jaz sem pol leta rabo, da sem nazaj prišel v delovni proces. Evo, ker sem bil toliko out, da se nisem niti suverenga več počutil, ne več, evo, tudi to. Ni mi bil všeč ta občutek, ker sem imel občutek, da zgubljam... Ne sem kredibilnost, občutek za se, sebe, a v tem sploh še vidim smisel. Vse to so bilo vprašanje, eksistenčno vprašanje, ker toliko sem nas pač pritisnil, da smo se v vseh možnih stvarih sprašvali na podlagi občutku, ko smo jih dobivali. Ne? In če enkrat, ne vem, če se spomnite, zadnji dan prejem so zapirali, ne? To je bilo tist, čisto prvi del. 17.30. Tako, ja? Četrtek. No, takrat pač, ne vem, mene je prišlo, da... Petek so rekli, da bojo petek zapravili. Tako, pa noč, kaj dost panike preveč, ampak pač upoštevajte, ubogajte, čuden mi je za to. To je že malo čuden bo. Kako? Kar cel svet pa to. Ampak ti dan sem dobil preblisk tak zelo jasen, da nas bo zaprli na občine. In sem mene par ljudem povedal, so mi rekli, ne bojo, ti si nor, pretiravaš. In od takrat dalje pač upoštevam intuicijo in občutke in to je to, kar si rečeš pač nekaj, kar ti notranje oko sugerira, pove, sporoči, ker to so elektromagnetne silnice. Dobiš podatke iz polja ničle točke, kar je pred soncem, pred našim
celotnim horizontom dogajanja in vsega pred prostorom in časom in to pomeni, lahko dostopamo do teh podatkov. Ampak od takrat dalje sem se tega mogoče bolj zavedel in to je ključen moment, da sem si začel zaupati v teh okoljih. Ker prej ga ne bi upošteval, takrat sem ga pa, ker je bil tako jasen in pa se tudi potrdil za, za jasnega, se pravi, to morate upoštevati. Kolikrat se bomo tepali, ne? Kolikrat se gremo tepst, pa ignoriramo občutek, pa... Da je boljše ne samo, kako se ti boš do tega postavil, a ne? Ja, v resnici lahko povem, da tako, mislim, prvo se dogajalo nekaj, kaj je nepredstavljivo, a ne? Pa greš tim s tem logikom, ja, moramo nekaj narediti, da se to ne zgodi. Mislim, ja sam prvo verjela, čist iskreno, mislim, ne tako je, ampak, mislim, ko te propagandu, ko so začeli tiste Kitajce, kakih boge po cesti meče, niti se eno, a ne, in hitro mi je prišlo nekje, da to se skupi nema vezga, veze i mozga, ko je, predvsem, ko je gospod Počivavšek razlagal, kak z maskami iz kuhinskih prtičkov, on rešuje življenje. Meni osebno je to bilo dovolj, da vse tiste dvome, ker osebno to je tip človeka, če bi zares nekaj bilo tako hudega, taj bi se prvi skril v mišinu. Nekdo ne strinja, če ga možno boljše pozna, ne. Sem odprta za debatu, jaz ga malo poznam. Vsega ne ve, da sem bi se skril tja. Torej, on je hotel zaslužiti na temu, pa še da njegovi prijatelji zaslužijo, torej očitno se nič tako hudega ne dogaja, ker taki tip so ne bi zbežali, a ne? Se pomojem. Meni je pri cepivu. Ko so rekli, ne, da oni imajo cepivo, da so rekel, dobro, čez 10 let nas bojo cepijo, ne? A pride moj mož, preče, Mirela, v Rusiji že cepi. Mene je tak nekaj zagrabro, za dušu, za tukaj. Kaj pa delajo? Ja sicer imam ozadje nekega dela v farmaceutski industriji, ampak nisem, ja sem pravil, ampak imam ozadje dela in to ne gre skupaj. Zdaj se bomo si ga dogledali, veš? To povedal, ampak to ne gre skupaj, če ste iskreno. Času je treba dati časa, ne, ne more nekdo kategorično trditi. Ja se opravičujem, če nekdo cepljen, ampak zares noben ne more kategorično trditi, da je nekaj varno in učinkovito po 2 mesecih. Razen, če ima časovni stroj. Potem je šel, če 6 mesecev, če 6 let in če 60 let. Ja se opravičujem. Ampak to je čista, to je zdrav razum, to je posiljevanje zdravega razuma. Ker tudi, pač, lejte, jaz verjamem, da se jaz sem mislil. Mene je takrat taj občutek prejel. Ampak jaz sem osledila, ker je bil močen, ampak stvar je v tem, da se človek mora zaupati, da mu sledi. Tudi ko ni tako močena. Ne? Farmacevtska predstavitev je taka. Tale radenska je zdrava, ima notri mango pa limeto, pa točno tako okus ima, se pravi, pijete v bistvu točno tisto limeto, ker bo ste se na predvanju pa mango oziroma tukaj notih je 10, pa mango barva smo ven vzeli, zato je pozorna, da vas ne bo skrbela. Ne? In to je ta zgodba. Isto, kakor tole bom naredil in to mi je pomagalo, da je moj imunski sistem zaščiten. Jaz sem bom popravil, moje mnenje na podlagi tega, kar pač delam in kar znam, ne rečem, lahko se motim, nimam težav s tem, če se motim tlele, ampak pač obod, bolečinski receptor, snov, ki je prišel noter, to je ta prvo, to je input, kaj bo pa output, je pa vse spet tudi posameznik odvisen. To se pravi, to je vse, kar nam je skupaj ga, ampak to nima blage veze z imunskim sistemom. To je, če rečejo, ja, stranski učinek se je odzval, to nima veze z imunskim sistemom. Imunski sistem je nekaj čist drugega, tako da, kakšna je to, želim vam povedati, kakšna širina te laži je. Vrda se motam spet, ampak pol se motam tudi vsem temu, kar tlede govorim, to pišem. Kar pa težko verjamem, če praksa kaže malo drugače. Tako da, ja, še enkrat, injekcija je isto kot udarc. Najprej bolečinski receptor, sem da gre ta bolj v globino. Bolečinski receptor pri udarcu je pa bolj delujoč samo v smeri vektorja. Ne? To se pravi, če sem jaz padel nekam, ne vem, nesrečo imel, in se je moja glava tole obrnila, se bojo možgani to zapomnili. Prav, vsak gib, ki bom tja naredil in ko bom pod istim odzivom na stres, jaz kličem iste simptome, kar sem jih zaživel. Se pravi, pospušeno bitje srca, povečan pritisk, kar smo v odzivu. In ker se naši možgani spomnili, da je ta vektor giba povzročil bolečino. Oni ne razmišljajo o tem, a ja se to bilo sem med nesrečo, zdaj se pa ti sprosti. Ne, ne. V istem motivu si zdaj le
isti gib si naredil, zato te pa za špona, naprimer, ne, ali pa pač te nekaj zaboli, zato ker pride do preaktivnega dražaja. Ja, manj je vlako ta korona so veliko krize. Zdaj, kot sem videla, to so malo postavili, da bo razpirak dače v stvari, v bistvu ne dovoljanih posegov v mojo telo, na kakršenkoli način, se pravi, jaz sem želja. In mojo prepričanje je bilo, ne na dovoljem, ostali pa, ja, moraš, ne. Manj je to v bistvu veliko krize, zato sem je sanja. Morala. Ne, morala, visoka morala, se pravi, kaj vse bi mi mogli. Otroški vzorci, kdo pa je to govoril, mislim, kaj nas vlaga, oči, mami. In to ste zdi nadej osebe, ki ste ti, da rečem, do 18 leta, ali pa pač dokler te prežilo ta upravičena reč, lej, pač, kole je, ampak da ti pa to reče, politik, policist, ali pa nekdo, jaz sem imel eno bližnje srečanje z maskiranim policistom in smo se, sploh nismo prišli do kakršen goli problema, ker še nekaj nisem imel kaj pogovarjati. Vi imate mačko, vi ste uradno osebo, konec, pika. Pa smo imeli 10 minut pregovarjali, ampak tukaj smo ostali in nismo prišli naprej. Pač, to je bila moja meja, glede na to, koliko so nam čez mejo stopili, bila to moja meja. Uradna oseba, se veste, na pošti, kdaj pa še kdo na pošti v maski, komu je bilo pa dovoljeno v maski prijeti na pošto? Ali pa policistu v maski biti, naprosim lepo. To je moje stališče in kot vidite, sem malo ognjevi tratil ta trenutek, se pravi, sem že bil popraven brand z vsem, kar sem. Tako. Ampak to je pospeševanje, se pravi, malo jeze pa to. Se vidite, tole se spoznavamo, evo. To je to, a ni boljš na tak način, kako da bom eni teoriji pred govoril. Pa bi vi tih, vi pa bi kimali pa pisali nekaj. To se vsi najdemo v vsaki situaciji. Ja, bolj nekaj posebno staba, svojo polja. Ja, to bi čutil dobro. Nekaj kontrira, pa ti veš, da ni okej. Vse, kar tlele vidite, recimo, pa vse to, kar se zdaj le pogovarjamo, vsaj da možda se bi še posledite tega, da sem bili par let oranski s njimi. Meni je to pomenil sem nekaj, se pravi, če bom zoprostavljen temu, bi rad bil opremljen maksimalno, koliko se da, da bom lahko malkoli rekel, lej, tole pa tole zadeva, ne meni, farba. To je to. Pač jasne meni in to je ful pomemben pri temu. Evo Mirela, doskrat imamo tudi tisne polke, priješ do onega odziva, priješ tudi do onega spoznanja, ful jasno mejo ravno. Ker če ne bo vsak hodil tisto mejo pa testiral, ženske, a ne? Sploh ženske. Ustrežno. Porodi pa to. Ali vas lahko pregledamo, ali lahko, ne vem, še ta osebe vas pregleda, pa še ona osebe med porodom. A se hecate? To je moja predstava. A se hecate? Ne vem, 10 različnih oseb gre pregledati intimni predel ženske. Kaj je narobe s to sliko? Nekaj je hudo narobe s to sliko, ne? Jaz ne vem, če bi pustil kot pole, če bi bil ženska, kot to je pa hačuno. Evo, temo le, ko ga poznam, in tudi to. Kaj ima kdo še drug, kaj zagleda tam noto? A ni on usposobljen? A pa da rečejo, imamo 10 študentov. Ja, ne pri tej stvari, hvala lepa ne. To je pa zame. Se ne vprašajo. Se to je to. Moja izkušnja, šivanje po porodu, so bili študente zraven. Tako, in kdo ne vpraša recimo, kaj pa je to? Je ponižanje, res ponižanje, ker ne moš si sploh pomagati. Ne, nego trpiš, ker nočeš imeti problemov, ne. Moja mož je imel poškodbo, pa sem ga na nujno peljala, pa so obljubili, da mu bodo dali protibolečinsko, pa je bila dneča, pa je gospa se zapozabila. Pa sem se ja razburla, pa na srednji sestri si je prišla mimo, zagrabila in rekla, gospod ne more več trpeti, ne? Pa meni moj mož umira od bolečin. Ne mi delati sramotu. Rešite ti, rešite. Ti si najbolj glasna v celi bolišti. Tiho, tiho, tiho. Človek od 2 metra, 120 kg. Veš, to sem zmišljal o tem.
Da ne caj razmišljati o tem pomeni, da ni bilo glava postavi. Pa ga, trpi. Ja, ja. Neznosno trpi. Kamen mu je 4 metra kamen na glavo, a ne? A kako ne bi zdravko delo? Ja. In njemu sramotu delam. Reši, požaraš vsako pa nekako na sala postavlja. Ja. Bolin je najmanjša ga odpora, da duramo, ne? V srednjem, a bolj, ne? Tako pa razmišljamo svojo glavo, pa smo tako tapani, ne? Tako, in gospod je to dobro rekla, se sploh ne vprašajo, se kar ti del, kar je to samo umen, ne? Ja, ker je normalno, ja. Ampak kako to, na kaj vam to sliči? Prva asociacija, prosim. Mi to pustimo, ne? Se to je to, pustimo. Da si njihov, da nima me, po, da ne... Po, po. Poceljevanje. Popustimo, popustimo. Ne vpraša sploh ne postavimo. In naredi po svoje nekdo. Pač, to je meni posilstvo. Jaz imam v svetu, ko te poceljujejo, kaj lahko greš? V bistvu moš zdaj skozi, kaj govor, kaj ne. A boš resno, to je dobro. Ne, ne bom hvala. A daj promeno. A boš ti hvala? Žena se vidim. A je to tvoj zadnji promen. Ne, ampak je res, ne, ker v bistvu se mi zdi, da smo včasih, ko moraš ugoditi, kaj ne želiš, ne kaj želiš. Ker pač to fulaže, pa z prakse prideš z druge strani, da pač malo samo mi graš, a ne? Ni več tako, kaj bo včas. Etika, spoštovanje, vrednote, to. Arrivederci. Sam moš priti sploh do te točke, da se v teh stvarih začneš sam spraševati, ne? Tukaj je boleče in dolgotrajno. To je tako, moram. Ja, siguran. No, Benu ni bilo simpaj. Nikoli. Ne prav vate bove, ne? Ne, pa se splače. Zdaj, če nazaj pogledam, mislim, sam tole se naredim. Starica. Nisem še nastopostva, ampak samo što je. Ne, se ne, ampak tako, pogledaš nazaj in vidiš, koliko stvari si si sproduciral sam, zase, sebi, z, ne vem, česa z ljubeznijo do tebe ali česa z tisto ljubeznijo, ki si bil naučen, da ljubezen pa ni ljubezen, ne? To je tisto, ko je circle for gifts, nekaj karkoli odkriva še novo darilo življenja, ker si rečeš tako, kaj meni to treba, ja, ja, ne, da se boš pač štvigala in premakala, kaj drugaj se ne boš. Zemlji ti. Vse, vedno. Vse je odvisno, kako gledamo, ne, enega bo to res pač nekam zabila, ne, in tam obstane, ampak spet ona borba, kot prijeti ven iz tega. Ne moreš tako, da ne boš naš naredil, pač. Če se bom vsak dan na kauču sedel, pa, pa čakal 6 ur pred televizijo, bom pač tam obstal. Tako. Prebrasi pritisk ni spremeni, ko se to ni obubja na rostaš, ne? Nimaš nekaj mora sasud do nekaj. Saj namišljeno, da je vse vredno in da ne rabim ta občutek, da iluzoričen občutek, da ne rabim niti migant, da bi kar koli bilo. In tukaj nas najbolj boli in najtežje spustimo, ne? Plus resnica, ne, taško je sprejeti, ne znamo se z njim soočati, ne znamo jaz prejemati, koliko to vsa nekrat bom zbuto, ne. A veš, Nataša, ona, kaj sem že eno sliko enkrat videl. Resnica je, kaj že? Tableta je bila takole. Težko za pogotant, ampak še nekaj za vam pisali, ampak, a ja, ne more vsak pogotant to tableto, ne, in to je to, ja. Ker je maske spet uno, na eksistenčni ravni, kam me bo pa pripeljati, nekaj, če sem mogel kaj ugajati sploh, recimo, ali pa kitarga, kakšne take stvari, kje bom pol jest. Ja, in je pol časa rabimo spripoti, a znamo spustiti, ali ne. Čas je tudi eno leto, dve, tri. Kako? Celo življenje, ja. Celo življenje, ja. Vse skupaj, eno je skupaj. Tako ima svoje tempo, dinamico, ne? Ja, ko na vodi dokler še ni dovolj boleče, ne? Tako smo bili na začetku, ne? Boleče. Nas pustiš, kar prelagaš, prelagaš, bolj so pa odvišnosti, milijonih je, ne? Samo da greš stran od sada, ne? Ampak ni druga poti, ko ne? Skozi sada do sada, ne? Boli za... Ampak ja, vredno poti. Pač, če preživiš, ne? Tako. Ampak, ko bi se spet bolj boli,
Ali pa tako veliko boli, kako te spet drugi vidijo, kako drugi reagirajo, če smo čisti iskreni, a ne? Če veš, recimo, če se spomnim to spremembo sebe, ti se spremeniš, pa spolj ponosen, pa je ful dobro, pa tako pa drugi, ne, ti si ful drugačna, Se ti na zavestni ravni tega mogoče to hitro odpikaš, ampak znotri se pa spet uno, zato sem rekla to dihanje, ne? Koliko dejansko ti pomiriš stvar, ali jo dejansko z dihanjem res daš ven? Ja, to sem povedala, da se prišla do nekaj, da prostijem, ne? Ne, zdaj kar ne mogu se malo. Ne, razumem, ampak... To je izkušno in ja sem jih povedala. Hvala. Tako. Dihanje ima namen, da umiriš svoj um, da to stalo misliš, čez katero greš. Da se ne ozoveš, to je da živeš, strah, to je samo en moment. In pa to ti pove nekaj, da pač, kaj se ti je zgodilo, to je pač to čustveno odziv na to dano situacijo. Dihanje pa potem umiri tvoj um in potem lahko trezno razmišljaš, kaj je za naslednji korak. Če pa podoživaš to čustvo oziroma strah, je skozi prisotno in si ga začaral v krogu. Izhajaš iz odziva, ne? Če sem stavo zavetiš pridavim, ko pa lahko pa kaj zavadim s nami. Če se fizično in se ga vidim. Mislim, da mi se zazmine obe dve dela v tako, da pač imamo ljudje različne stvari, različno globoko. Ja, itak, itak. Se zato ne me zdaj trno na belem, a lahko z dihanjem refleks rešim. Še jaz sem težko rečem, jaz bi rekel mogoče pismo, ampak nekaj treba narediti, čimer nelektrenost spremeniš in ljudje so mi dali tak feedback, da je refleks to naredil, ne dihanje, recimo na konc, ampak ne iz... Tako. Sej to, da vemo, da če zdaj le nekaj druge govorimo, pa ker smo sedih spomnil to dihanje, pa ker smo pri temu, bi rekel, da pač pismo veliko se da z dihanjem, da je ogromen. Po mojem bi dihanje uporabljal, če ne bi refleksil, ja, za take stvari. Kaj je ključno? Da se ti pravočasno ozaveš, da ne greš v odziv. To je tisto, ponesete, situacija te ponese. Automatska, ja. Automatska je odziv. Jasne. Se paš naprej stojemoš, predelaš, potem pa ne reagiraš tako, da ne razmišljaš. Ne smeš tako reagirati na prvo žogo. Tisko reagiramo, ne reagiramo. Pa spok ne reagiraš, ampak potem veš, kako boš naslednjič reagirati. Ja, srvena v Dalmaciji, mi reagiramo na vse. Da, ne, pa potem, kad desetkrat reagiraš, potem je ti rada to naravno. Potem skozi ko reagiraš, ne? Ja, dobro, ja sem malo ponavljena. Po naravi koleri, ne morem. Nazaj. Mirela, evo, ta prva stvar, ki mi je bila, recimo, ko zaznam, da sem v zivu, je... Najprej tole, samo. Evo, ne, se pravi vdih iz vdih, na primer. Pa smo pa že na uni ravni. Kaj je dotik pomeni v bistvu? Dotik pomeni, da se moji možgani zavedajo, kaj moji receptori z elektriko delajo na področju, kjer držim. Ne, to se pravi, če jaz ugotovim, da vektor, ne vem, srednje ramenske mišice mi ne funkcionira, pač Vse jaz lahko zvinem, ampak boleče je, ne vem, nekaj... Evo, tole delam, ne, naprimer. Nek disfunkcionalni odnos imam. In če bom ugotovil, katera mišica dela preveč, katera premalo, z nevromišičnim testiranjem, in se bom pol dotaknil parne mišice, to se pravi tiste, ki je kontrafunkcionalna, bom v bistvu nazaj postavil funkcijo. Zakaj? Ker se možgani zavedal, ker poteče elektrika. Tam, kjer je težava, kjer je problem, bo pač avtomatsko prišlo do povezave in ko bom testiral mišico, njena odzivnost, ne moč, to se pravi ne koliko sem močan, ampak a se signal, živčni signal odzove, ker to je bistveno, ne? Ni koliko sem močan, ampak a se lahko odzovem v funkciji, pomen bo to zafunkcioniralo, ampak samo momentalno. Dokler ne bom spet to spustil, dal stran, se pravi toliko, da vemo, kaj pomeni dotik na elektrenost, avtomatsko povezava. Zato, če dam na srce, se možgani podredijo, ugasnijo, ker se srce že v času zarodka pa je razvil tukaj pa pač posamezne možganske note, ampak gre pa to zelo skupaj. Srce je čisto en dan, dva dni prej. To mora biti tako sofisticiran, kako se mi razvijamo. To bi si da želel videti, evo. Prve tri tedne bi si želel videti, ker bi to marsikaj pojasnil on nas sami. Kaj se zgodi? Kaj je naše bistvo
In zakaj sem to omenil? Zato, ker vse, kar čutimo, bolečine, neka nesorazmerja, nelagodja v telesu, so posledice načeloma medmišičnih odnosov, oziroma če grem bolj natančno, medligamentnih odnosov, ker ligament v smeri vektorja neke elektrike nagovori mišico, informira mišico, kaj se je tam zgodil, kam se mora obremeniti. In če gremo še malo naprej, kdo pa ligament informira živci z elektriko. Ne? Se pravi, tam čez v resnici imamo odnos med dvema živcema in če imam kakšen prazen list, mogoče tega. Imam kar tako lepo vedno. Se pravi, sem to, da bom malo pokazal. Se bom pokazal. Hvala, hvala. Polona, hvala, zdaj si mi že svojega ponesla. Sem tako, da bom pokazal. Zdaj pa recimo tak. Ne, nisem dobro naredil. Zdaj sem dobro naredil. Valovanje, ne? Takole valovi signal, nevromišični signal, normalen signal, se pravi, ko dobimo konstantni valovi, proaktivnosti mišice. Če imamo mi neko, ne vem, predstavljajte si, preobremenitev na enem ligamentu, zaradi tega, ker sem predolgo ročico imel in me nekaj zabolel v danem momentu, pa imam hkrati nek odziv na to, ponovat na bolečino imamo odziv, čustveno odzivo, ne, se to shrani, takve signal. Se pravi, naše delovanje rata disfunkcionalno. Kje? Recimo, da je to srednja ramenska mišica, pač spet, druga roka, prišlo je do preobremenitve, kaj se zgodi? Vzrok, signal, torej vzrok, signal vzroka in signal posledice. Morata se zgoditi, ker sta logična posledica drug drugega. Ampak, če mi posledice rešujemo ta signal, mi smo naš nadil, ker to je bil odziv, to je bila posledica tega, kar se je na vzroku zgodil, da smo uravnovesili signal in da je spet lahko pač deloval potem normalno. Vsakič, dokler ni prišlo do ponovne problemenite in nas nekaj zaboli. In to je v bistvu tist, kar rečemo, ne vem, kolen me boli že, ali pa hrbet me boli že 4 leta, ali pa ne vem, zanjš me je ščitno in to je to. In zdaj reši, ni tako simpel, ne. Ko mi rečemo, zanjš me je ščitno, smo tlele dol, posledica, bolečina. To ni nič drugo, kar posledica, tam nimamo kaj iskati. Lahko iščemo okoli tega, če dobimo mehano receptor, pa bolečinski receptor, pa nek signal, ki je vezan na tegale in vpliva na vzrok, ker sta v odnosu. Ampak v osnovi bomo mogli iskati vedno po vzroku. To se pravi, meni je hrbtu ščipnil, ampak zdaj sem zmislil zadevo, pa ugotoviš, da je vzrok 15 let nazaj v prometni nesreči, zaradi tega, ker je prišel kaj. Od zade se je nekdo zaletel, mi smo doživeli šok in tale disfunkcionalni impuls v C1, L5, dva ligamenta, ki sta zdaj v odnosu. In mi funkcioniramo s tem disfunkcionalnim odnosom brez bolečin, zaradi tega, ker smo se vzih zaradi tega programa smo se umaknili stran od bolečine. Ali pa recimo, se naš telo umakne stran od bolečine, takole, in potem vidite skoliozo. Medicina jo obravnava kot hardware napaka, če to je v resnici software napaka, se ne more biti drugače. To je odmik, to je odziv. Kar sem pa hotel reči, pa pri vzroku moramo reševati to težavo, zaradi tega, ker ko nas začne tok bolet, da nas zaseka tist, ker se ne morete več dvigati na hrbtom ali pa zvečin, vem, ali pa gležem ne funkcionira več, ali pa kolen ne morete stegati, to pomeni samo eno stvar, da je po tistih 15 letih telo pa še tok delež, da ne more več efektivno kompenzirati. In to pomeni, pride v igro
tretja mišica, ki se zaklene in s tem omeji sklep, in vse skupaj rata boleče, zato je skozi konstantna kompresija. Ta mehanizem je sicer obrambni, pride kot pomoč, kot terapeut med tema dvema mišicama, pomaga tistemu šibkemu členu, ki je preutrujen zaradi preaktivnosti. In to nam je znak, da pač mora biti nek globlji vzrok, ne? Treba je iskati samo to. In to je vsa logika. Tako, tako, ponovajoči gibi. Tudi ponovajoči gibi, recimo, če jaz. Sem bo avto, naprimer, kaj sedi, si mogoče malo nagri ne dali. Ja, ja. Si proti avto, naprimer, ali proti pač njanko. Tako. Tako, da se te pozno, pač nekaj te bo začeli. Tako, ali pa recimo, predstavljajte si... Osem ur na dan, vsak dan. Tole, ali pa pač že tale, že trpalni kanali. Neš nam pomagala operacija. Mogoče malo tist simptom bolečine zginil, kar bo mnoge pore zasnijal. Osnovič je to še ena dodatna disfunkcija zdaj, ko gre orezati. Zakaj? Zato, ker naši možgani to jemljajo kot aha, res, se pravi, umik od bolečine, tukaj ni več oživčeno, dobimo nov odnos, preaktivan, aktivan, ali pa drugačno, odvisno, kaj je v zadju. Se pravi, kaj sem naredil na zdravku? Nič nisem naredil. Mogoče me nekaj manj boli, ampak sem pa to bolj zategnil v kolku zdaj. In če en mesec ne bo tam štihnal, bom spet pa doktor in odprašal. Kaj pa zdaj? Ovo, antidepresivo. Zdaj pa prekinemo te sinapse. Ja, tako sem še tole povedal. Dve sinapse vmes pa dva nevrona in prekinemo v bistvu s tabletom samo tole, nič drugega. Se pravi, ni povezave, otopeli postavljamo. Tako, iz nič smo povezali do limbičnega sistema, neodzivni ratemo. Pa vidimo ono, kot človeka, ki ga videl, pa ga poznaš že od nekde, pa točno veš, kakšen je. In ga oči pogledaš in njega spoh tam ni, čisto odsoten. Pardon, evo. Kako bih povedali, mi čakam na operacijo, ker ne mišica na sklep gore zarasla. Nih to, da ne razmišljam, to klet nabira. Ki ne najdeš, ali to sem služba, ker znam ene in isto delo, a je drugo odzadje? Lahko je eno in drugo. Lahko bi bila služba obraba, tako rekoč, ja, koliko so se pogovarjali zdaj, ali pa pač lahko je tudi kakšna druga disfunkcija. Ja. To pa kar znam, zelo fantastika, iskreno povedam. Ja, ponovat, spet, prvo, res ne delam se zdaj reklame, ampak ponovat bi rekel, greš k Miranu in rečeš njemu, ne on poviče. Ja, tako res, zato te, ker to je pa fulje ene logistike zadej, ne. Že če sem gledamo, ful smo zdaj le možgane. Če sem gledamo količino v rami, kje je v rami, najprej reducirati, kaj je to za ena mišica, kaj je to. Rama dela največ gibov, vse žive ravnine, to se pravi, tukaj imamo zdaj reči, če samo rečemo količino v rami, 15 različnih opcij mi takoj pride. Mogoče je samo tetiva par, da če sumer. Treba nazaj neštimati, biti vse ovo tetivo, ne? Doskrat se zaradi tega rama vname. A kdo to v medicini dela? Noben. Pač... Antidepresivi, evo. Ali pa proti bolečinske. Tako. Fibromialgija in tako naprej, ja? Ja, to je to. Ja, ne morem preveč pometvati okoli tega, ampak ene 10 primerov sem že imel, in bi rekel na podlagi ugotovljenega, da sploh fibromialgija spet en izraz, medicinski izraz, za skupek tega, kar ne znamo določiti, kaj to je vzrok, ali pa pač sploh kaj to je, ampak fibromialgija, tega znamo v predavček. Pa antidepresiva. Tako, v resnici pa izguba nadzora v motoričnem centru. Da, izgubamo nadzor v motoričnem centru, ko izgubimo nadzor v možganskem deblu. To je vratamo nestabilni, ko se ne začne vrteti. Mar si, ko zdaj govori, da se mu vrti, ali pa malo je nerodno, ali pa tak zaradi kompresije, ker ima nek refleks, ker kompresija na možgansko deblo. To smo prej govorili. In čim mi doživimo tisto kompresijo, se pač odzovemo točno na način. Zato pa pol zjutraj, ne vem, po noč, ta tekočina malo bolj pritisne, se zjutraj zbudiš za ne vem kako razbolelim vratom, si misliš pismo, zaležil sem se. Ma, kaj si se zaležil? Ne, ne zaležil sem, pač kompresija, nekaj se je zgodil čez noč. Kaj se, meni, moje prvo vprašanje, zavežil sem se zjutraj, kaj si včer počel? Pa pred včerajšnjim, aha, ok. A je kaj ta za kar je lahko povzročil tako zadevo, ne? Nekaj pa misli. Tudi? Misli so
zato sem prej rekel, ne, ko sem enkrat dojel, da vsaka beseda lahko nekomu nekaj pomen, kar mogoče noben od nas ne pomen, ampak samo mojci pomen, zato ker se je to zgodilo v otroštvu, ja, evo, dobi tako je bilo misel, misel ima narekrenost, misel ima moč, misel je v bistvu tam. Koliko, ja, začetek tistega, začetek vsega. Aha, ne poznam, ja. Sidro, recimo rdeč, rdeča luč na semaforju, ne, kaj delaš prvič, pač sedeš v avto, ne, imaš ful enih funkcij, aha, rdeča luč, zdaj mora menjalnik, bremza, ne, bolje pa sidro automatsko, več nič ne veš, kaj delaš, kar gre. In pa se enkrat znajdeš, kaj peleš z rdeča, zaradi tega, ker si prej videl tri rdeče, možanje ja, klik, ja. Ti rdeče, ki si se prepelil in so tvoje možanje prepoznali, ta prvo zeleno, ali pardon, tri zelene vidiš, ta prvo so zeleno prepoznali, v tem času, ti si se že zasidral, v tem času ta zadnja rdeča latala in ti greš čez rdečo vlaka. Se mi je ene trikrat zgodil življenja. Rdeča po noč, prazen križišče, nič. Sem tisti moment, kaj narediš, ne vem, saj jaz sem tako, ki pa tole levo, desno pogledaš in... Oh, ja, pa se povdatneš. Šok. E, kako pa lahko recimo bolečino, ne vem, jaz delam 8 ur na dan, ne, en to isti gib. Ne morem drugače. In potem je rešitev kaj? Posvet Mirana. Zakaj me bolijo te štiri prsti? Kaj? Zakaj me bolijo te štiri prsti? Ne vem, no to je. Kdo ve? Polona, ti mogla vedeti, recimo. Pol te tudi mora vedeti. Zato kaj delo se njim? Riščeš na bar. Skoro pritiskaš nekaj, ne? Ja. No in kako se tega rešiti, recimo? Jaz ne moram drugače delati, ker jaz legi me tenzor na delo. A smo zdaj le tega, le. Vete to. Ne morem za Boga, odkar to da delam z rokami, ne morem stegati prste, ko to ne znam. Evo ga. Srdinca ne morem stegati, ne morem pokazati, ne dajmo se veste kaj. Na desni, ja z namenom očitno. Ampak disfunkcija nekje, se pravi, ko to pomislim si rečem, te dva sta ponovati precepa, na polno sportu s tema dvema. Jaz bi šel direkt iskat, da je eno tako ligament. Ampak jaz pa spet potem 8 ur na dan teram. Spet bo disfunkcija. Se pravi, 8 ur na dan, kaj bom 8 ur na dan v kontrasmer, antagonista aktivirati se ne splača. To je tako, kot če bi rekel, ta ne bo šla čez. Mislim, neki kontragip, kontraaktivacijo, to je bilo ena, drugič bi bilo direkt poiskati ligament. Poiskati, ki je na elektren, s katero sebino. Ja, ampak v osnovi bi vsakič, ko bi recimo moj tako, bi sem poslušal, bi torej delal. In ko bi poslušal komunitelja prste uprave, bi umiril. Ja. Če glik delam to seba, ne glim na to. Ja. Prej, ker smo rekli, ne, disfunkcionalni odnos, no to je mogoče imati zdaj širši. Ona čuti bolečino, ok, vami sem rekel. Ja. Ampak naša logika možganska je pa taka, pač ta noga gre naprej, ta roka gre naprej. To se pravi, ko imam bolečino, ko začnem kompenzirati, ko nastane disfunkcija, kompenzira cele veriga. Nikoli ne moramo gledati pozdravniško, da se pravi, kaj je bolečina, samo na rama se koncentriramo. Cela veriga kompenzira in sploh ne vemo zakaj. Na kor, na čigav račun, to je bolečina. Kje je zdaj ta signal? Lahko je tukaj, lahko je tle, lahko je kjerkoli v tem neki receptor in včasih ga ustanavljam na dihalnem sistemu, res presežem, sklece sem delal, dlan je bolela, vzrok, zležen, na drugi strani, poškodovan. Zaradi tega, ker pač sem bil spodaj obremenjen sklep, tukaj tudi obremenjen sklep, spodaj disfunkcija, cela veriga kompenzira, to je dejstvo, to nikoli ni ono, aha, samo te dve mišice kompenzira, da drugo drugo, ampak cela veriga. Cela parna veriga, to se pravi, grem na fleksore, ekstenzore. Fleksore, ekstenzore. Fleksorja, fleksori, ekstenzori nazaj, ne, se pravi, in po tej strani dol. In zdaj lahko iščem kjerkoli, na konci je to samo simptom,
Pojma nima še, mogoče bomo jo srečemo v tele najdu mehanski receptor, zraven, ko ga bom za izhodišče, da nagovorim, uporabil, da nagovorim ta vzrok, ampak v osnovi to reko. Večinoma do težave nekaj druge, ker boš mogel, aha, to se zgodil tam pa tam, ki bi bom padat, ali pa ona operacija, ali pa nekaj ta zdaj, in to je pura ene logistika, to je mož pač. Ker se vam zdi, da je mogoče nekaj veliko, pa ne bi nikoli zmogli tega, ampak pač verjente, da bi mogli. Če vi mislite, da sem jaz 5 let nazaj vse to le vedel, nisem. In ker sem prvič poslušal ena od te stotke, recimo, ko jo zdaj le govorim, sem 14 dni prohajal vse. Ker drugi, prvi dan sem še sedil, drugi dan je še entuzijazem bil ene 4 ure, pa naslednje 4 ure. Je bilo samo še ta najbolj pomembna stvari, pisanje, ostalo sem bil že odklopil. Ne želi bilo več tam. Razen če je kaj rekel ta zelo ful pomembnega, aha, ok, poslušam. Ker ne moš, ne gre. Ne gre, preveč informacij. In ker preveč informacij, možgal ne bil, kaj? Sklopil vse, ja, za prijatelje. Seveda, izvoli. Tako da ja, v bistvu, kar sem hotel povedati, ko imamo te disfunkcije, pa to, to je vedno je celotna veriga v igri. Nikoli nisem lokalni medmišični odnos. Ti se samo mogoče najbolj vzdražen odnos, ko najtežji zdaj drnuje, najbolj obremenjen po tistih gibih, ko jih mi uporabljamo, ampak vzrok je lahko kjerkoli na tej verigi. Lahko je tudi samo desna stran, ne? Nekaj srpenice. Dva živca v odnosu. C1, L5. To se na bolečine nanaša. Ja. Kaj pa, če se ti neka zadeva naredi, ne vem, ali kalcinacija ali nekaj, kot je na en izrastek na kosti, pa nič ne boli, samo je. Kaj pa v tem primeru? Jaz bi šel najprej pogledati proti perspektivo, da vidim, a je, koliko je v bistvu zakrčen, kaj čutam? Ker eno je napeta mišica, ki se ne može spustiti. Eno je zaklenjena, ker čist cela trda in ona ne bo spustila, ker je možgani kontrolira. In je sklop, ampak če jo pa najdem, tako, ko je zaklenjena, ker cela nabito aktivna, je pa zakon, zato ker pač najdeš onega pomočnika, onega terapeuta, ker sem vam prej govoril med preaktivnim signalom pa premalo aktivnim signalom, ki prišel na pomoč. Se pravi, imam stop, kje bi bila tista glavna zadeva. Pa imaš pa še senzoriko, vse, kar je na koži, kakšen je tip občutek, to bi še najbolj pogledal. Pa bi pa še tip, kaj je spodaj in videl, aha, na to pa to tkivo lahko vpliva. Se pravi, bom nevromišično testiral, medmišične odnose, funkcije, če funkcionirajo, nimam kaj naved, pa funkcionirajo. Če signal ni dober, pa se pa začnemo ukvarjati s tem in v 97% je do rezultata, da je bila software težava, se pravi rešljiva, čisto enostavno in nič kompleksnega. Mi pa, pač v medicini, se lotevamo stvari, kot da so hardware težave. V bistvu sploh niso, večinoma smo v software težavah, ki je treba sem v zalektiv. Minuta malo vprašenja. Hvala. Si se pokoširajo na te naše zdravnike, ko priješ te on, pa te nekaj boli in on se fokusira na tvojo bolečino. In bolj jasno, vse tiste preiskave, preglede, se fokusira vse spet na eno stvar. Ne? Pogledal si pa, odkot se lahko izvira. Hodiš lahko par let okrog zdravnikov za nič, ne? Praktično izveni ta bolečina in pol kaj se naredi. Hodopar. Pravim, mehaniki imajo, mislim, naše avto najboljše, doktore komo mi. Ti ima avto, odpeleš, zrite me avto, ne? On bo ga pogledal, prerihto, vredi, peli. Ne? Ti pa priješ zdravnikov, pa jamraš te tu boli, ja, bomo to napisali za tega ortopeda, to bomo napisali na potnici zunega in čakaš. Tudi. Ampak hočem vam reči, nivo tega, kako so oni to grejo, je kot prvo šolček proti ne vem čemu. Verjetno mogo biti. Princip je pač,
čist izolinjen, neuporaben, zaostal, neučinkovit. In mi to vse financiramo. Ne? Tore, pač, malo se moramo vsi pač, vprašati, kako bomo to, tega se dostali. Ali bo to močna alternativa ratela, da pač ljudje enostavno ne bodo zaupali za nikom, ampak pač ni druge. Ne moramo pa na ta način odreči naprej. To je tak nesmisel, da sem izgubil časa. In energije človeka, škoda vaših živ, človek časa. In torej, lastno odgovornost, da si ti odgovoren za svojo bolečino. In iz tega potem naprej vse izhaja. In terapevna še pomaga. Jaz se reč ne pomagam, jaz vrši smerim, da se sami pomagate. To, kar pro meni delate, je vse samo zdravljanje. Če to imate na koncu čutil, da sem več ponaredil, še niti se sami, jaz sem bil sem asistent. Tako, vedno je tvoj. Ja. Lahko mogoče vsem, če bi se prizvrtem, kako vpliva pač te to vse na nas? Ja, pa potem na nas pa v bistvu kakšna je predikcija, a ne? Tako si to zajemno postavljate. Najprej ne začnimo. Ne bomo se pregali. Ne si se naravno sploh pregati, ampak čak, če ima kdo kakšno predstavo, ker je zanimivo slišati. Ker, učili, kaj smo prikazali, vse v vesolju še nisem lahko. Ja, evo, in Mirela Večer, isto rečem na kon, ne glede na to, da nekaj pojmo o tem imamo, ampak zelo malo da noto mota. Nimam se kaj van metati, ampak ja, v vesolju na koncu nisem bil se prav, da bi šel preko, kar modro tiho. Nisem pripravila, da sem sprejet razlago, da je okrogla. Kaj pa če niš? Kaj pa če to sravna ni? Kaj pa če sta dva kroga skupaj? Tu za tu variant. Če ne bo posiljevanje v možnane, ne bi. Pripravljena sem. Kaj pa teško pa ne. Moraš to verjeti in kot sem jaz rekel, edina resnica je pač svoja. Ja. Hočem reči, če izhajamo iz elektro magnetnega polja in da smo mi tudi to, ne. In če si probam zamisliti, neskončno majhen delček, ko ga imam tukaj v roki, pa ga bom zdaj stlačil, na primer. Kvantni mehaniki pa fizki, če čmo ustvarjati energijo in da se vesolje širi hitrejš, kot se svetlova, kar se, te mora biti ten neskončno majhen delček, ker se vrti z neko veliko hitrostjo in ustvarja energijo. Če bi ga zamrzlo, bi bil na miru, ampak ker se pa vrti in ustvarja energijo, to si jaz mislim, spet tega nisem nekaj prebral, to je samo moje razmišljanje. Problem si je vedno logično pojasnevati stvari za tega, da te posiva fluktu dan, da sem pomiren s tem, če ne me skozi gloda, tle le notar nekaj. In to vrtenje ustvarja čas in prosto in se premika s tem. In v bistvu, ovaj pa šele mi pridemo, pa sonce, pa take stvari. Tako si jaz predstavljam. Zakaj sem to povedal? Zato, ker ne pomemben. Če se tudi mi tako vrtimo, kar ne bi se, glede na vse tele pojave, ki jih imamo, potem je to pač ena taka stvar, ker se mora tudi v nas dogajati. Vseeni so levo slučne, pa desno slučne molekule, oziroma pomne. Tako, evo, na mikronivu, ampak tega nas nobeden, levo slučne, desno slučne, pa še velike tega, ne, tudi... Pa še pa razlika? Levo slučne, ko sem bolj postival napetost, desno slučne so po bistvu zdrave za nas. Vse bomo dodala po desno slučne, zato da tudi na primer, če po to je naše zoom ura desne, vse ne bi se nekak energija slukala desno. Zdaj, če pa nekaj napetost, pa nasedaš v levo, da spustiš napetost. A pa to zdaj iz sebe, vam gledamo to desno levo? To je zdaj tukaj, kometno, kje je to? Celi proces je v celicah in to se vse suka v levo desno stvar, smer. Tako pač, vse potem tudi, naprimer, nevronske zvezde obstajajo, ker so pač, nekaj bi lahko rečen, da so zelo male, ampak so male pa maso 1000 sonc.
To se to hitro vrti, pa to zbita stvar, da se to ne znamo, da se postavlja tega. Tega se zvonim izbijo pri mi, evo, levo slučnost, desna slučnost, ne bi znal več razdružiti, ker sem že pozabil. Isto kapularnost, da podobno se tega to. Se pravi, pozitivna kapularnost smeri, urednega kazala za negativna kapularnost, to kontra smeri nešto. In to se tudi tako vidigojo, to se tudi naši nevisni potresi dogajajo, tisti izmetelesni, tam, kjer imaš več džin, gre vse na ta princip. In tudi, kje pa imamo to silo, tole, centralno spinalna tekočina, centrifugo v bistvu se dviguje. Se pravi, če zdaj iz tega izhajamo, da prijem nazaj na to osnovno vprašanje, jaz si predstavljam to kot vsaj dve plošče, ko ustvarjate magnet, znotraj zemlje. Ne rabite me križati, tudi vas ne bom posiljevo s tem, kako se jaz razmišljam zemlje, ampak ne predstavljam si, da je napiljena z magmo, pa z jedno, kako so nas učili, ker če so, ne vem, že 15 let nazaj, pa še malo več odpili, da je 40 km pod nami, mislim, da ocean, čeprav, verjetno so neke plasti, ki prideš tudi noter nekje, ali pa pač... Ocean pod ocean. Tako, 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 in to je že dokazano, to so že seizmografi. Se pravi, niti mora biti, te plošče so samo eno gore, po mojem mnenju. Tako da, kad se ta pritisk povečuje, elektromagnetne silnice pa razpadajo, bi to logično, da bojo nekaj trenja nastavljati, tukaj bo naši krani, osakrani prostekni. Zdaj, koliko reč bo to šlo, dajte, jaz se res nevno benga smršil, če bi Bog dana poslušal pladnika, morate smrtno res nevno, tako pač. Bog da me poznam že 20 let iz enega športnega centra in ga zelo spoštujem, že prvi vtis je bil super, tako da tudi ta verzija bi jo kar upošteval malo za, ampak ne bi pa panike delo, to ima hoče nekaj. Pa še si mislim, nismo teleparali, pa kaj se je že vigovali. Se pravi, dvomen, da bomo šli v njih v tisto neko dviganje. Če bo kdo tle kaj čutil, res dosti čutil kakšne hude posledice, bo to prej kakšna Severna Amerika. Kitajska, mogoče kakšna Afrika, bolj tle. Tam, kjer se še ni dvigovali na določenih področjih. Kaj pa voda? Morja? Voda je neko 700 metri višine. Jaz imam tako, 10 minut časa imam, da lavam, evo. Iz tam, kjer sem ponovat nastajen, kada res sem pa če mora potem vseh celim pol manjkov. Ja, se tega ne vemo, to tenih detaljev se razgodi tudi na klon, ne vemo, kakšne si vse se bo zgodila, ampak tiskar pa se bo zihar, ali se bo saj za nek čas zmanjšala rotacija, upočasnila, ali bo nagi privlačen, presenje se bo zihar pojavil, da bomo malo čutil nek strah, nek kolektivni strah. Ker je logično, to so take sile, kot če bi rekel, da mi dva zeleta ne imamo neko trenje, ja ne bo, ker drug mi družaš, a ne naroč si bo vsaj še enega, tega še da jaz ne moreš pokazati. Pa še kakšno ga predvseda si bo rekla, pa še kaj targa, ne? Tako si tudi metrometarno glasno predstavljam. Zato, ker so vam izelektrono neti na polja. Te občutke lahko dejansko damo, damo. Pri nas je pa to, kar sem že na začetku rekel, se pravi pritiski na meninge, absorpcija čez limbični sistem in pol skozi možgansko deblo. In te smo po vsakem individu, spet odgovorni zase in vsak po svoje mora to oblažiti. In meni je najboljša tekočina, zadostna počitek, pa to, da spokaj držno zmatram vsaj 10 minut aktivnosti take, da mi pač šit proteče. In ko šit proteče, da stisnem še minuto, dve, pa sem postavil. Ne, da ne mogu več čitem, bo je, zakaj bi prišel. Jaz sem dosegel mnoho učinke, da sem hotel, sem vikend ne bil, nič druže. In to mi je zgovor, da če me je pritisk uničil, da bo ga bom negiral. Če ga ne morem, v nekem momentu tega ne mogu narediti telesno. Preprosto zaradi tega, ker se mi ne da, ali pa ker se nisem pripravljen v razpoloženju in bom prvo to narediti športem. Ker mi je kur bolj domače, ker sem že od nekdje to delal. Ja, ja v bistvu pač ne bi rekel, da 90% se pravi čistimo čez dihanje.
Zdaj sem kot obodil na jezik in podobno, pa že zdiham 92%, ker se redam 5% čez pač čez moj potovo, 5% pa z izločenje. Torej, pač največje dihanje. Tako, in zakaj spet tisti, ki ste že vi dani terapije, pri meni je zelo se rečem, in ko boš izdihal, pomisel na olajšanje. Zato, ker to je spet dvojni put. Vdihnem in z izdihom pomisel na olajšanje. Kaj smo prerekli misel? Elektromagnetno valovanje stvarja. In tako, tako energijo spremenimo. Ne rečem, se pravim, lahko da bo se tudi dal refleks nekak, če se enostavno te razrešiti na še lažji način, kot se trenutno to dela, ampak pač vsekakor. Saj za tist moment dihanje lahko ustavi, kot smo se že pogovarjali, neki pomiri živčni sistem, dokler ga ne bomo ponovno najlepili z nekim zunanjim inputom. Zakaj pa ne bi vsak en človek ni dovolj za vse. Mi vedno delujemo v skupnosti, ne mislim, da je tudi skupnost potrebna za spremembo, na katerem bo. Kaj me se prišinja? Jaz bi pa želel, da se gremo pomoč čist tak, da se začeti z vsem, probujemo dobro gledati, kaj se dogaja med tem vsem. Ali je to možno? Vsaka reakcija se bi zelo prenasno. Zostale se sam dejavnik in okoličine, torej pač vse odvisno od tebe, kako odreagiraš. Kako? Ker pa če si jezen na nekaj zima, če hitro odreagiraš, je to samo zaradi nekih stvari, ker že težko zelo si nemiren, nervozen, živčan in zato pač se odreagiraš, kot odreagiraš. Aha, ono to je to razmina, kaj je to? Niko nič slišal. Razmina, kaj ne glasbo je? Ne. Energija je energija, tako da... In kako, no, mogoče spet ena taka, ko smo travmi, ko smo v odzivu, a ne, ko smo veliko teh entitetah, evo, ja, takrat se lahko sinkronizira neka energija na nas. In spet, mogoče, nikoga nočem, mogoče verjetno se malo sigur z energijo dosti ukvarja in skoraj ni na slabo, kar mu da rekel sem. Zdi se mi, če razmišljam tako iz tega, kakor sem zdaj predstavljal, da je energija res sem posledica tega, kar se znotraj nas dogaja, to se pravi posledica. In če sem energijo spremenim, spremenim nekaj, kar še ni korenina, tista ta glavna korenina, ki jo moram vam izpoliti. Ustvaram pa s tisto spremembo energije neko olajšanje v pozitivnem smislu, ampak krati tudi pot za manipulacijo. Da se mi nekdo na to frekvenco, ker jaz nisem sam, ker jo moje telo samo ne oddaja, ampak jo zdaj ta sprememba v mojem polju naredila vso pod nekoga, ja? Pač ne visko. To se tudi dogaja po noč. Zato sem prej omenil, da bi ful rad nekaj sam ga sebe vedel po noč, kaj se dogaja, zato ker išel sem že veliko zgod potem, kje sem bil pa, kaj sem delal. Od ljudi, ko so mi blizu, da sem jih prišel po noč pozdrav, pa pa čez balkon zginil, ne znam kam, in to je to. Zdaj pa vi meni povedete, da sem jaz noč, nisem, meni je to zanimivo, jaz sem poslušal ono zvedeti in rečem, kaj? A to je naša zavest, se pravi, ko jaz ugasnem, gre to ven malo potvrtne. Na ta način se jaz skupaj stavljam, spet, lahko se motam, lahko je čist drugačen. To mi je zdaj edina logika, ker bi rekel, nekak pije vodo pri meni. Sej, a drugače sem ful odprt, da karkoli mi bo kdo gledaj razložil, če čim mi pije vodo, pač ja, pa tudi če nisem vedel, super, evo, vem nekaj novega, tako da sem dober poslušalj, ponovat. A sem? Ajde, da bi ne. Prodihu pa napolnitev, da se čutim tisto. Kaj bo zdaj, ne? To je vedno ona točka preloma. Točka preloma, kaj bo zdaj? A je nas v šok, ali bom sam nežno izdihnil, ali bom tako se odzivamo, ne? Zato projekta je imela, na začetku govorila, da se kar malo projekt mogel. Pa nisem pričakoval. Se ni bilo nekaj odziva, ampak najbolj sem nekaj pomislil, bežno. Je tako je vončno, ampak pač odzval sem se pa. To, zavedati se, ja, kaj se dogaja.
Imamo pohoditi na zbitno, da se napolniš nečemu. Meni je ful dobar čakat, naprimjer oddišan pa opet čakat, ne vem, 3 minute, brez vezitno. Ovleč zrak noter gor proti tem refleksom, proti tle gor, ki pože še čutim nek pritisk, mislim. A bom zelo umrl, ali bom izdihnil, kaj se bo živi. Pač neko ne lego, da začneš čutiti, ampak je pa tih dobro filmih, ne vem, nekaj je tam noter. Tega še nisem izdelal, ampak pač. Niti se nisem še lotil tega, ampak je to tudi nekje na spisku, da je treba testirati. Na pomoč 14 dni ne bo. Takrat, ker bom zikar neodzivan takrat na klice in vse, takrat se bom zikar odklopil. Ja, to je pač stvar, v katero se moš pogubiti in res izklopati zunanje dejavnike in jaz to delam tako, da pač res takrat meni, nobene dobim. Zakaj je zato, da ovojnico greš spoznavati, torej smo ti svojo ovojnico, kaj se dogaja. To je pa spet ovojnica, druga plast, tam, kjer je elektrika joče, se pravi, sem jaz imel operacijo. Ženske imate dosti še enkratske reka, ne. Bo tle energije zastajala, ker ne bo šla česa. To pomeni tudi jedro, ni šans, da se mi avtomatsko uklapla. Moj transfezus bo nevrološko izklopen. Vse jaz ga lahko aktiviram, ampak po nezavednih procesih bo on ostal disfunkcionalen. Se pravi, kje bo amortizacija, kompresija na hrbtenici in pod bolnico skupine. Kaj res pogosto vzrok za težave v srcu, spodnji del. Ker se transfezus ne poveže s funkcijsko stisnjo, kar bi mogel delati ob izdihu. In potem začnemo plitko dihati. In potem pa gremo v zrniku. Nekaj vnosa, ne, in zato pozitivni. Veš, da sem malo norca, da imam, da sem malo hekem, zato da sem malo tudi nasmejal, da je norca, pa resni sko se rekel. Pač, ja. Serotonin. S tem dvigujemo malo tlede eno kolektivno vibracijo in bo pač, da ste si prišli. Mogoče z drugačnim pisom vam, kot če bi bili smrtno po vojaško, resni. A je kakšno vprašanje, tako? Zdaj smo pa to povedali, da mogoče bo dobro to. A kaj to je? Najbolj je bilo vzeti tuno knjigo in jo začeti brati in jaz sem mene uno polje. Posledih nevidnih sil v solju in nekaj piše, sem nimam jaz seboj danes. Ja, nimam tega. Ful dobro knjiga. Jaz sem jo bral že ene 15 let nazaj, po 10 strani na dan približno, ker spet več nekak nisem čutil, da lahko absorbiram. Hotel sem jo pa absorbirati, ker me je že prvi 10 strani potegnil po nekaj, da pač sem videl, da je to nekaj za me. Vse takrat se že nisem s tem ukvarjal, ampak bilo je pa ful zanimivo. To se pravi, polje niše točke je nek skupen prostor in kako? Ja, vse. Vse, kar je zetrom in tisto začetno. Tako. In krati polje neskončnih možnosti za te, ker ni samo ena točka, ampak je ena in krati vse skupaj. To se pravi, kot če rečem en dotik, na tele točki sem skoncentriran, ampak aktiviral sem pa celo ovojnika. Po celom telesu. In to je pač polje, iz katerega vse izhaja, kjer se je vse začelo. Tisto smo prekli, ne skončno mojhna točka, ko ustvarja energijo in s tem prostorni čas. Takrat se šele začne, pa se pa svetloba zgodi. Šele tam dalje. Zato se mi zdi, da je dobro, kot pogledamo sonce, malo rezervo ga imati, zato ker pač to je 8 minut v našem času, ja, v naši dimenziji, ampak koliko je pa to izvan tega, ali pa kaj se zgodi še pred tem, ko je svetloba ustvarjena, je pa lahko milijarde potekla. To pomeni, mi lahko vplivamo tudi na sončevo korono, ko je sonce udaja. To pa sem si že sam dokazal, da ne rabim potrdila od nobenega znanstvenika, ker sem testiral in probaval. Možete vedeti, jaz 2 leti nisem delal, jaz sem bil na rabi po 8 do 16 ur, hodil v temi ven, v temi nazaj, s hipa na okna mi v ponoč, jaz sem živel
odklopen, povezan izključno s tem, kaj bom zaznal izključno raziskave. Pa to. Ne, se pravi, ne vem, ne rečem, da sem vse zadeval, pa pač sem ene par stvari se je pa kar dobro povezan. In ključno je bilo to biti zunaj v naravi, povezan, odprt, ne v zaprtem prostoru, omejen. In če rečem, recimo, vedno mi je zelo pomembno, ne, da se zavedamo neka pravila, nek kvadrat, znotraj katerih delujemo, ampak v osnovi tudi to, kar jaz počnem, tlele se jaz gibljam okoli, izvan teh pravil, zato ker kaj boš pa tle do tega. Nač, nobenega napredka ni trenutno, prav moramo iti vam iz tega, iz nekih osnovnih predstav. Koliko je pol ura? Da vem, koliko imamo časa. Ja, lepo. A sem odgovoril na to vprašanje? A sem? Aha, je, a je, še kaj v zvezi s tem, da sem kaj nejasen povedal? No, to so težke teme in vam ne rabi biti nič neroden vprašati. Jaz bi skozi sprašal, če bi bil na vašem mestu. Ja in ne. Ja. Nisem za portal slišal, ampak ja, to po mojem kar že tisti, če sem na električe roke, receptore, evo, vlečem vam zdaj. In jaz čutim to tako, negativno polarni tlele, pozitivno polarni se mi tukaj ne na električe skupaj. In tako tudi ja pa ne dobim. En način, kako dobim odgovor, a je nekaj ja, ali je nekaj ne. Se pravi, na levi roki, pardon, na desni sem kazal, na levi roki to preverjam, sprejemnik, oddajnik. Tako jaz dojemam te dve roke moje. Dajnik, sprejemnik, ne že za spremlje. Če bom šel energijo iskati... Ja, se pravi, z levo roko bom iskal energijo. Stolopen? Čeprav bolj malo, se vidite, jaz bolj malo za energijo delam. Zato, ka mi je ful boljš pritiskati, pa gledati, kak se človek odzove in potem najdete tam rešitev za njega, ker sem energija, še zmeraj, mislim, da je to sem posledica. Vrlo, da se motam, ampak posledica nečesa, kar mi oddajamo, se pravi, se pravimo koncentrirati bolj na uno, da iztakne škabel. To je tako, kot če luč ugasnem na stikalu, a če pa kabel iztaknem, je pa konc, nimam pa kaj več z štekarjem gor pa dol delati. Ne. Tako to je. Jaz bi nekaj svoj občutek poslušal, ker ni pravila, ker ful je enih stvari, ki jih ne moramo generalno reči. Ja, to, kar pa meni deluje, tudi pa rumo deluje. Mojca, na primer, je rekla, tlele mi pokaže ja, takole mi pokaže ne. Jaz sem mi rekel, le meni pa tle pokaže ja, takole pa ne. Ampak je pa neke, recimo, so pa neke skupne stvari, ki jih pa imamo. Nezaupanje. Rectus, pa transversus, nas bo malo stisnil, zaupanje, dvigne diafragmo avtomatsko. Se pravi, čustvo se tudi mišično poveže z nečim, kar je osnova, ali pa ne vem, krivda, velika tlele gor, na sklepu, na robu med lobanjo pa C1, ampak ni vezana C1, ampak pač niži dol na nižjo retenco, sem gremečkem bolj v stran, ampak pač vse se je poznalo telesu, vse, kar je nam to bi rekel, samo uvarovalnega značaja. Da smo bili nagovorjeni tako malo v smislu varnostno, da je bila naša varnost izgubljena, avtomatsko smo malo nestabilni, ker v možanskem delu začne vibrirati. Zdore se zgodi ta signal in v talamusu. In to je pač neka pot, ki jo moramo mi pa nazaj spraviti. Mene pa ti konkretno zanima, ko ti napišeš ure in na kakva čisti pa klopi. Bravo. To sem vam manj del zagov pred, koliko manj, na pol leta? Ne, ne. V enim mestom? Ne. Ja. Ni šans, a res?
kaj sem izgubil vse te začetovine. To so ure, ko sem jaz aktiven, recimo pač direkt s tistim, kar počnem v polju mišle točke. Pa ne smem preveč tega govoriti, ker je to pač do odkrite kraja 2021. In to so ure, ki je možen direktno download. Se pravi, se sem povežeš in imaš bazo podatkov, ki jih lahko downloadaš in pač pol z njimi upravljaš, kakor bo telo jih sprejel. Emu bo malo zabil kakšno zadevo, kakšno mu bo pa direkt čez spustil. Spet spravili, odvisno od nas samih. Ampak je pa direkten prenos takrat. Ja. Pa čisto okrepno, ne? Geš v meritno in pomisliš, kaj ti delaš, ali kaj bi še delal? Ne, jaz se sem se s tebi se povežal, sploh ne bi o meni razmišljal, ampak sem na srce, to je to. Jaz sem že tam notar, jaz že čakam. Ker smo kolektivno povezani prek tega. Tako, tako, ampak zaradi kaj za te, ker je po višini frekvence to gre, se pravi... Ampak se pravi namera je važna, ne? Ja, ja, to je to. Lahko pa tudi namirano pomisliš, ampak to pač, namirano pomisliš, da dobiš linijo, elektromagnetna linija. Jaz si pomoč pomislil, da je to ben Darja, to je, kad bi pač pomislil, aha, Darja, to pa to. Ja, to je, pač vem, da ti to delaš, ne, moram pomisliti na igra Štefana. Ja, nekaj. Še kaj što? Ne, to je to, to je to. Ja. Ej, ba je ful deluje. Jaz sem že probal, pa časi, kakšen ga poslušaš, kaj, kaj reče, si rečeš, aha, okej, okay. Ale pa zelo dobro. Prevodan, ja. Ta elektroprevodno. Zdaj še malo o tem opišem, na primer, ko se povežeš, zdaj pa en počuti, en to sem trenutek, ko sem čuti to, ne? Ali to traja 10-15 minut, ali... Fuh, lahko traja, fuh, lahko bi se tudi res začel, lahko bi zgubil nadzor na telesom in pač se uležeš in enostavno postiš v telo delo svoje. To je kar nek motorični refleks, ki se mora sprostiti, isto kot psi, ki jih, ali pa mački, če dajo paste, ki jih malo povožete, ali pa se stresijo za tega, da se malo razmagnetijo. Jaz isto počnem, sem ne pred vami, da tega nam delo. No, ja tako se upažem, ne, ko sem upažem, Dal si mi malo svoje energije, ampak vsem da pokus premer. Očitno, da je. Stresa nam ti trauma, ja. To vsa živole, ja, ja. Mora za skovodo, vsa živole. Ja. V bistvu, nam vsa trauma, ne? Na popoje živole pa jih proti stresa, ne? On, ja. Ja, oni se ukvarjajo z hrano pa... Ja, so povezani z naravo, mi pa pač... Mi pa pač se ukvarjamo z... Pardon, nobenega dost ne žalim, tudi sep to rečem. S problemi, enimi čudnimi, z nekimi, oj, kaj mi počnemo včasih za glavo temo. Ključno z mano, ne? Tudi to, zadnje tri leta, jaz sem si mislil, pa dobro, pa ne more biti to spet. En let pa povežem in kako, zdaj pa... Tako da, ko si mislim tri leta, si rečem, mene je živno, to že mi, to smo že razdeli. Ni tako, ne, zdi se vse štiri leta intenzivno sam, ne. Ja. Zdaj, ko sem začela tudi pojeti, je to tata runda. V bistvu je tako, ko da lupiš čebulo plast po plast, ne. Lupiš prvo plast in tu, ne. Ko lupiš drugo plast šavač, so lupiš tretjo plast šavač, so bolj več na morš. Res tako čebula si jaz predstavljam. Se je to, in pol prije onga občutka? Ko misliš, ok, ne, pol prija druga runda, še bolj hardcore, prija tretja runda, se pravim, jaz sem za peti rund, jaz upam, da sem že proti srčiki, ker ne vem, kako dolgo še bo to. Tam bliz, res. Se si vedela, to zadnja ura, si čutila, si videla, kaj se ti dogaja, ne, veliko lupljenja, več platnosti. Ko že res misliš, ok, veta, ko se to pa to. In si prišla v ono stanje, kar rečeš stanje duha, sicer si v odrasli vsemi, ampak stanje duha petletnega ali pa štiletnega otroka ali pa nekaj, kar nas determinira in spominja. In potem imamo to, ne, kaj si rekla. Pa je pa za unim še eno. To je kot računalnik, res dobesedno. Tistih 20 okončkov je odprtih in zdaj smo enega zaprli in je ven skočeno s teden.
gremo na tega. In spet. In da, ali pa bolečina. Dve leti me je hudo bolelo, to pa to pa to pa to, potem je pa neka druga bolečina bila znatnejša in me tisti več bolelo, ker nekrat me to že bolelo. Se pravi, en okonček je prednostno prišel stoji pred. Pravi, da imaš pa malo povotezo, sem si šli. Ja, ja, ja. Potem pa skotja pojšla. Na vrnko da reče. Na vrnko da reče. Kupo me pa klučuram, pa so to že štirikrat raktosno. Ne, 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 gre duša izvan in točno navrže tisti dogodek. Spomnim se vonja, spomnim se oseb, spomnim se borbe mojega, spomnim se kultura. Kaj rečeš von? V bistvu tak, ne? Tisto ko mala punčka oziroma odrasla oseba, ko sem videla za sebe postavil, to pa ko da grem van iz sebe, pa stojim tam poleg, pa češ ti to vsa sprocesiram, vsa spredelam, In to je zdaj čisto ena druga energija, s katero govoriš, kot takrat, ki si jo mogla predrvati. Se spomniš, ne? Pa zdaj imaš tukajle. Ja. Ker ti je ful lažje, da se o tem govoriti. Se si čutila zdaj le samo sebe, kako je... Čisto drugo, zdaj te lupine lupati. In najtežje pa une, ki so... Najglobje. Ja, ki so najglobje, ki so nastale, ki smo bili mi še v trebuščku, ali pa v zgodnem otroštvu, ker je naša... Slika, eksistencialna slika, grajena na teh temeljih. In to je čustvo plus nek signal, da se skupi. Ja, pa otrok zaupa. Staršem bi naj zaupali, pa verjeli. Starši bi naj bi naša varnost, naša ljubezen, naša neka gradnja. In če tega ni bilo, se že takrat tam sem porušil in voda, da tukaj vzorca pa projekcija. Sam po drugi strani ne. Ker pa tako pomislim včasih, kak so naši starši to delali. Tako nas pa spet niso zafurali, kakor imamo včasih občutek, da mi kompliciramo pol v vseh živih stvareh. Pa ne mislim to najte, Nataša, da nam pomote, ampak tako nas pošto. Mana so. Vseh, kako? Mana so. Boljše. Za kompliciranje. A koga niso? Se niso znali, da to delali. Niso delali najboljše. Niso delali, kakor so najbolj znali. Niso znali. Oni so bili zatraumatizirani. Ja, to je res, se strinjam, ampak. Res? Neki negativni stvari počeli. Se nisem dolg časa. Vem, jaz se s tem strinjam. Naši generacije vsak dan. Na splošno niso izkazovali. Veš, da nekaj nisi ok, ima jaz. Sa trudiš, pravalitno. Ne, boljši, ali bi malo pripravljati, ali smo bom rešavali, pa bi manj dobroč, ne? Ja, ful dobro. Čak, nismo smišljali. Ja, ful dobro. Kaj pa ti ročem v prižoru, obrežimo v najtežnjem? Ampak je mi potrebno podrežiti. Kaj, zato, ker smo se? Nauči, ker je to delala naša mama, naša babica in pač vi žal smo vedno obrezvali na obeh koncih. Pa vemo zakaj? Zato, ker ga je babica obrezala. To, da so šli v posodo, da so... Zakaj ga je pa ona? Zato, da se je prej skuhal. Ja, pa mogoče kako zaradi... Zaradi unga, zaradi njih, a ne? Ampak, če imaš recimo mlad stročji fižol, pa vidiš enega, dva, pa vidiš, da ni, ampak mi še, jaz recimo sem sebe zarotila. A te lahko uporabljam? Sem še vedno... Ja, seveda. A ne pa se rečeš tako, o moj bog, halo? Ne, naš taga. Ko? Primer, dednost, ne, kaj smo rekli. Kako pa gre dednost? Spet, pojma ima, kaj gre dednost, res. Ne... Energetsko. Ja, bravo. Jasmina, si prej, nimaš več tukaj, ne? Lune. Ne. Ne. No, Luna, pač hčerka, ne? Evo, kako ona zdaj prenese na njo? Zihar že tako izprve, saj kakšen vzor tega spomniš, ki ga očitno vidiš tudi pri njej, svoj vzor. Ali lahko potrdiš, ne? To je zihar. Se pravi, kako je to rakaš? Prva stvar, tista mala celica. Ja, pa informacija, ki je prišla v tisto celico, je nekaj ustvarilo in misli, da se je zelitijo nekaj razvil. Ampak tekom tega razvoja je ona doživljala določene stvari, energije, odzive, ki determinirajo tudi
to, kar se bo potem otroku zgodilo. In to je vse elektrika. Ker od tiste elektrike nastanejo pol različne oblike. Ne vem, aha, Nataša takala, jaz sem tak. Vsi smo malo drugačni, a ne? Ampak hrati pa z nekimi refleksiji že pridemo. In to je tisto naše nezavedno. Še prej smo se rodili, ne vem, mama pa oče sta se ful kregala, to je vedno precej tak otrok, ko se rodi, pol, če je s tem nezavednim, s to nezavedno dinamiko živel, bo zelo podložen stresu. In to je ful težko, to je veliko težje ven dati, kot pač pri nekomu, ki je to doživelo v času že po porodu. Zato, ker je v nezavednem. Tukaj, če rečem, vse isto, kot zdajle, samo ugasamo luč, zaroletemo tema je, pa se pogovarjamo. Bomo sem še glas slišal, noben ga več videl. Se pravi, bolj je treba otipati, bolj čutiti, bolj gledati, kaj, kje. Tam je pa treba, recimo, tam pa jaz manj razmišljam in grem veliko bolj v občutke. Pač, kaj se temu človeku dogaja. Vse se lahko sinhronizirajo. Tako se zaradi tega elektromagnetno polje deluje, naprimer, pa zaradi tega, ker se lahko povežeš prek elektromagnetnih silnic na frekvenco tega človeka in dobiš razno razne podatke. Tole, da imam jaz tole tukaj, je moja misel, ker je Jasmina prestregla prele in je prinesla starše, ko sem tam ne pozabil in sem se rekel, makar ne bo tam upadžena, ne. Ampak, evo, dve minuti kasneje ali pa eno minuto kasneje ona je bila tlele in prinesla samo tebe plače. To so tudi veliko obstajal in jih je nemogoče zanikati. Ja, super, so super. Malo zahec, malo zares, da se zagotovo nekaj prenaša, tudi na neki energetski, če je nekdo rekel duševni ravni. Je zdaj, to ne poznam moga moža, pa mu ne delam sramotu. Moj mož, ko gre, da ve, on se rad celi sleče. Ima to navado, da se sleče do nagega, ne? In ko smo sina dobili, ko smo naučili, da gre na hrtaklicu. O, nisem. Je fant, ko je prvič, da bo šel sam, da nam pokazal. On ni samo sleko, da ni to celo lak si rekel. In se vselo na več celo lak. Zdaj sem vse moške, sem vse hiter pregledal, če je kakšen čudan pogled. Pa se onak vprašaš, a je videl očeta? Pa, a ne, tudi vrtec je hodil, pa tam so ga učili Luka, daj se. Pod zavest. Daj sledi plenicu, ne, on je, no mi gre kakaj, in se slači, plače, hodi, vse, vse, ja rekel, kaj delaš Luka? Celice mi je rila informacija. Kaj delaš Luka? On se sede, nage, sve, A lahko mačkan... Ja sem umrla, ja nisem mogla verjeti. To moraš doživeti. Ja. To moraš doživeti. Kaj delaš, Luka? Zdravnica je dovolj, vse je dole. Hoto sem še nekaj reči, dopolvan te merila zelo, evo pa mi je ušlo, vidaš. Oprosti. Naš oprosti, ne, to je moja, to nisi ne videl. Koliko se še nekaj dovolj, evo. Ne morem pa klicati nazaj. Če me bo zadel, je že... Ja. A zdaj imamo teorija. Ful smo prišli čez vse za vprašanje, to sem hotel tam že po eni uri vam reči, kako je noro. Noben je videl, kaj vam je stel napisan, a vi ste za vprašanje točno nekako po tej smeni šli. Zdaj mi pa povedete, kaj se nam dodaja? A verjamete, da ste malo drugače povezani, kot sem tako govorno, ali pa objamem, ali pa primem za roko, ali pa pač res smo tako malo posebno biti in to bo treba začeti. Jaz imam pa še eno željo. Gledam tiste slike na Facebooku in ne zastopam nič, ali lahko... Jaz sem pač zdajle en mesec zraven, da ti zgledam in mi je grozen. In mi je grozen in lepo prosim, no, tiste barve, oblike, kaj zdaj to je, nobene predstave. Mogoče, moj me najlažje, če rečem, da... Silnice so tle najbolj pomembne. Bolj ka barve, zaradi tega, ker ta smer, od kje prihaja neka sila kam, nas vleče. Kako bo rotacija šla, kako bo nagib šel. To se mi zdi bolj pomembno. Se pravi, če se skozi nekaj podira, vem, da mora biti en ful močen magnet v okolici, ali pa dva, se sta dva, ne, ko vplivata na to. In odgovore nam da na občutke, recimo tiste ta prve, tiste najbolj osnovne linije, mi čutimo v telesu, ker smo spet elektromagnetno povezani z temi silnicami. In
skoraj bi si upal reči, da je ta silnica tudi en del tega, zakaj gravitacija drži, zakaj nas ne bo kar odnesa. Ker ta silnica je vezana na naše polje. Ne, ne moramo mi kar, ne vem, na Marsi. Ne vem, kje je to sploh, kaj je to za ena znanstvena fantastika. Realno, Mars, ne bo to. Ni šans. Ni šans. To so cikli, ki bi popravil, bomo transformirali atmosfero. Kakšno atmosfero? To je stvar, ki se dogaja na nivoju 10.000 let. Ne, tako da to je zabajanje na konc konca. In to je kar naboj. Se pravi, na kaj se poveže? Varnost. To je to. To nam te silnice povejo. In povejo v bistvu to, kar mi čutimo skozi meninge, se lahko prevedemo v bistvu, kako se bomo odzivali. Spet, to je, meni je to dosti simpel zdaj, zato ker pač povežem se in pustim, da spraznam glavo, da začnem dobivati podatke. Dokler imam polno glavo, ni šans, da bom karkoli dobil. Tako pri meni deluje. Pri ženskah je to malo drugače, vidim, da imam kar leta. Jaz moram dejansko prazno glavo imeti, če hočem zaznati, kaj je v prostoru. Se pravi, nič moram imeti v glavi v tisti moment. Ne razmišljati. Smejati se je kar dobro. Ja. Tako, iskreno smejati zaradi tega, ker nam spodbuja serotonin, elektromagnetno odbojnost. Jaz bi si upotrdil, da tudi soplivamo na zemljost in ji pomagamo v bistvu. Ker če jaz delam neko odbojnost dveh magnetov, ona da ne ostaska prišla, ne? Nikako ne. Lahko se približata, lahko vplivata močno drug na drugega, ampak ko ne ostaska pa skupaj prišla. Če pa te odbojnosti ni, sem pa dozegljiv za maske, ne? Tako kot smo rekli, odzivanje. Kdo lahko vstopi v moj prostor? Vse silnice, kakorkoli zaznajo mojo naelektrenost. Dokler sem jaz v odzivu ali pa v negativni polarnosti, se pravi, da sem dojemljiv za vleko nase. Čim jih usmerim ven, nimam kaj vleči. Je to boljš kakršakoli zaščita. Ker, kako pravim, nisem se nas ščitil, ampak in isto nisem nikjer bral, ampak isto deluje zemlja. Ne same, ali zaradi planeta, ker se nam tako. Mojem zelo do Boga. Če spet iz nas izhajam, bi si rekel, to, kar se je dogajalo zadnje tri leta na zemlji, je toliko ene negativne polarnosti bilo, da sem čakam, da bo isto, kot žival, stresla se. Se pravi, ker to je vibracija, si se mora po neki potismu, kar se noter nabira, ko enkrat ne moreš tega pritiska, pa je pa še zunanji pritisk. Ja, tako si predstavljam, da se bo enkrat sem prej začel lahko, da zaradi tega ali pa mogoče zaradi kakšne zunanje sile. In, ja, zdaj je kar dosti tega. Ker je včeraj, mislim, da bi, ne, danes po noči bil preboj, evo, tam okolo nič. Nič pa do enih ponos. Nekje od odzadje, mislim, mi gremo v neki smernici naprej, se premikamo. Eno je slizel, ko pride iz smeri sonca, tisto, ko je pa drugo, je pa od odzadje. Če bi temo rekel zadnje strani, če prosto. Ali ste ostali planetov, ali pa če se zvukuje, kako ne vemo, da ste odzadje? Nekaj, kar je izven našega sončnega sistema, zato ker je nekaj novo, ker to je... Jaz se spomnim, prvič sem to spremljal ene 15 let nazaj, takrat je bilo vse normalno. Pač tako, kot eno, si si predstavljal elektromagnetno polje, zdaj pa je to vse v nekem razsulu, kot da bi rekel razpršen, kot da eno upravlja s tabo, kot če rečem zeleno izmed vas. Primem pa vas brez občutka začnem vrteti med plesom, ne? Kako se počutite, ker se veste, kot je. Bolj tak je tak, če vas moški kar tako malo bo. Kar neki, da brez občutka, da cukne, ne? Jaz cel čas razmišljam na dveh
fronti. Nikoli ne grem samo v eno smer, vedno grem tudi proti drugi. Kaj če, a ne, sej ni nujno, ampak kaj če so to manipulacije, ker mi vemo, kaj povzroča strah. Na katero točno stvar mislim? Na, recimo na elektromagnetno sevanje. To so stvari, ki se zaznavajo s pomočjo aparatur, pač itd. Ne? Da mi vidimo Schumannovo frekvenco, kako se premika, kje poteka, kam prhaja, kako napada, kje vleče silnice in tako. Ampak deva reči, če to zbriševa, pa rečeva, kaj če so to manipulacije. Zakaj? Jaz razmišljam samo iz te smeri, da so podatki napihnjeni, zato ker se ustvarja stres, paniko, panika, strah, to povzroča negativni naboj in postaja samo še večji. Ker če recimo povzamem vprašanje te gospe v zadi, za tem nasmehom definitivno se pri vseh nas skriva strah, ker imamo doma družine, nekoga, ki ga imamo radi, radi imamo tudi sebe. Kaj pa če? Vse je možno. Vse je možno. Ne, zdaj, ko je to recimo rečeno, se neko ne se razumim, da je pošilja to vesolje. Sploh ne, sploh ne pošilja. Tako, ne, dajmo vibrirati, to je tako sem mislila, no, a to mi je tako rekel, prosim. Dajmo vibrirati s tem, da se pač tudi zemlji na tak način pomaga. Ja, ker če pogledamo, kaj je bila korona, jaz recimo iz tle izhajam, ne? To je bila ena sama kepa strahu. In jaz zelo podobno čutim, pustno mentalni del, pri tej stvari. Pa ne zato, ko jo ti zdaj povedam, ampak že prej. Spohne, ja, čutim, da je stvar večja, kot je v resnici povedana za ljudi, zato da je ono, poskus to delamo, ne? In kaj potem, je problem? Ko pride, so te poplave, je res, kako srečeš, ko to lahko je samo televizijo in polez za podalom in je, ne? Ne moramo reči, kaj točno je tukaj, ampak pač NASA recimo o tem nič ne govori. Mediji nič, kaj da nič ne. Ona sploh ne omenja tega. To je, ka, ampak na konc, ko pogledam, 2019 se je to začel, 2020 oni pripravili korono, 2018 so že pripravili na cepiva bila, se pravi so oni, ne vem, če, tako, če bi tako lejo, mogoče so samo lovili to, da bodo lahko rekli, ali to je pa za te kren virus, a v resnici se čist nekaj na drugem nivoju dogaja. Zato, ker ne veš, ja, kaj je, ker to pada s tvojo zgodbo in z mojim dvomom. Čez ene, tri, štiri mesece bomo zihar vedel. To 100%, to ti pa, bo pa jasno. In če bo, jaz to čutim, se posipam s pepelom, evo. Ne, ne gre za to, da imaš narobe, ker nimaš narobe, ne gre za to, da imaš narobe, gre za to, kako prevajaš te stvari in definitivno jaz sem sigurna, da nekje nekaj bo, ampak če recimo pogledamo kladnico, a ne, ogromno znanja ima, ogromno sebe daje za ljudi. Ampak jaz čutim konstanten strah v njegovo, ne od njega. Razumem, razumem. Na publiko, pač v smislu pripravite se. Kako se jaz lahko pripravim, da v 10 minutah prešprinta na 700 metrov, kam? Ne, jaz ne morem tega, da nam pomote. Ampak iz 500, jama, kam? Iz 530 na 700 blok vidim. In okoli mene bo voda in pol bo mahala jasmini. A ti tudi živa, stara? Mislim, ne bo telefon delal. Ne, pol si bo to divne signale pošiljala. Ne, mislim, a me razumeš, kaj je. Razumem, totalno te razumem. A ni boljš, da sem tukaj in zdaj delam dobro, mislim to dobro. Točno to. Sej, jaz Bogdana zelo spoštujem, nisem bil na njegovem predavanju, ampak ko sem slišal za to informacijo, ki je Darja povedala, sem bil malo šokiran, ker sem se rekel, fak, meni pravijo del časih, da kaj povem, kar jih malo straši. Koliko nek so se mogli prestrašati pol ob te informacije, si mislim, ker še nikoli nisem rekel, da bo vesolni potop ali pa kaj tako. To je ta strah, da imaš noče tako. Ja, jaz si mislim, lej, vse je možno, ampak izpred 2 let nazaj, ko sem bil pač tam z unimi že na drugi strani, a ne, če vas kaj zanima ta izkušnja, lahko tudi o tem, kaj povem, pač od takrat dalje, zame je danes in ni drugega več, ker pač jutr, ko grem spat, si dejansko, resnično si mislim, pač zdaj grem spat, počivati skopace, upam, da se jutri zbudim, da se nam v toni vode zbudo ali karkoli že, ne. Pa ni ve strah tega, niti na malo, ne, ker si mislim, da se smo vanj. Če bomo pa zaradi tega zdaj tepen porit, tako rekel, že bil pobuč, pa bo res kaj tok, pa pač. Hočem reči ena stvar, zaloga hrane, ja, super, ampak, a vam bo zaloga hrane omogoča preživeti, ne? Ko bo enkrat ti zaloga šla, ta cajce je un, ki je bil brez hrane, že naučil, kako preživeti v tistem mestu. Se pravi, on je že opremljen. Zaradi tega sem zdaj rekel, mah,
Ne bo nobenih zalog nič. Jaz, pa ne, da bi bil ta, kot je. Ne, neki druzi. Kaj? Flegmatik, ja, to je to, flegmatik. Ne, da bi bil flegmatik, ampak pač... Ja, ne vidim smisla, evo, za te, ker... Tako, in ful cenem to, Bogdano, in vse to, ker obvlada šel za delo v nulo. Je pa tako, ne morem pa reči fiksno, ej, voda vkošla do 700. To je toliko faktorjev odvisen, da je lahko, tudi kje bomo mi sploh, pod katerim kotom bomo doživeli te sile. Če bomo. Ja, se ne vemo, kaj bo zrekel, pač skozi si mislim, lahko pa, da ne bo nič tazga, ekstremanga za nas, upam, držim pesti, ker res bi šepil malo bolj leželjeno živo, z streho nad glavo, no, sem to, tista noč v gozdu ni bila dih prijetna, mislim, fajn, ampak pač lahko pa živi še enkrat, mogoče drugič, tretji dan ne boš več, ne. Ja, pa gremo ta razmišljanja, ne, ko začneš sam sebe strašiti, kako odbagi, ne, ja se že začnem pripravljati, ja sem obratno vodila, ne. Če boste 5 minut z mojim očetom imeli časa, on bo rekel, ti ćeš prvi dan v ratu pogin. Mi smo tako zgojeni, glede na vse moramo mirkati pazite, ne? Ampak, ko grem v to, ko grem tako daleč, da me res tisti prvinski strah, to, kar si povedala Špela, a ne? Ja se potem pa rečem, pa tuče, tako mora biti, pač bo. In si dam v tisti, ja. V tistem trenutku si dam, da izdahnem. Posledica, če gremo zdaj vzrok posledica, recimo, če gremo ta ritem srčni, ne, ta srčni ritem, vzrok posledica. Ja. Mene ne skrbi posledica ta, mene skrbi posledica una druga, ki jo mi zdaj doživljamo, kaj strah povzroča, stiske v družinah, stiske pri otrocih, stiske v sistemu. Ja. Miran ima ful dela, ne sprota vseh, ljudje nimajo denarja, pustimo zdaj potope, hrane, ljudje nimajo zdaj denarja in zaradi tega imajo zdaj bolezni in zaradi tega imajo zdaj stisko in potopa ni še nikjer in hrane je dovolj, ampak je ni dovolj. Jaz sem povrstni spovem, niti malo se ne bojim tega potopa. Če pride, pač ja. Pride, ampak bomo vsi v temu. Kako še šir to? Ampak, me je pa veliko bolj, ne dobesedno tako, ampak veliko bolj strah me je tega, kar sem v 3 letih opazil, kakšni so njihovi cilji, koliko slabo smo se mi odzivali, tega me pa je malo strah. Kako bo to? Ja, ja. Vse te črnogledosti nam v bistvu dajo voljo do tega, da vsak dan sprot živimo resno, ja. Da ne zapravljamo življenja, ker itak ne vemo, koliko časa nam je dano. Ne? Mogoče te stvari, ki so tako, sicer te porivajo v strah, ne? Ampak te pa tudi to se veste, lahko... eno je uno, ki prijem do unega strahu, ki rečemo lahko pred strah. Ker sem samo prozumil, a bom zgubil kontrolo nad sabo ali ne. Eno pa pol, ko se že odzovamo, ko je pa že srce se odzovil, takrat smo pa že v strahu. To je drugo, kot to, kar rečemo, malo sem napet, malo sem tist, da bo vse ok. Ja, pa pozdravim. Pa še ne smislim. Temo, da pred strahom, da pozdravim za nami, za nami, ki morate. Ja, ja. Potem se pa začnejo razni. To boli umbol, recimo, a ne? Te vidiš, te imaš del, te vidiš stranke. Vsi vidimo, kar vidimo in to je to, kar tebe strah in tega tudi mene strah. Ja. Do nas včeraj in meni dve leti na to. To je edini strah, to je res strah, če govorimo o svetovnem nivoju, meni bi bilo bolj strah, kaj so sposobni narediti, da potvarjati. Tistih 15 monopolistov mogoče narediti in zavesti, koliko so zdaj, a koliko časa te traja, pod kakšnim principom, in koliko nekako nemočne smo se počutili na nek način, ne? Ja, tega me je prej bolj strah, kot pa kaj bo zemlja. Zemlja bo. Lahko da bo čisto ok, v bistvu. Točno to. Sej pač... Ja, ja. Ja. In to vse, kar se gleda, to so vse agende, to je vse naprej zapisano, zdaj bo zdaj moja zadeva agenda stala. In to pravstvo, to vse je to poštikano, vsi imajo to koordinate, kaj morajo delati, kdaj morajo delati. 2017 je nekaj let in jaz sem v bistvu sem rodila,
to se spomnim, mi je rekel, ej, ne vem, kaj bo, tako so skupaj govorili, da bo gospodarska kriza, tako je bila 2008 in kar ni šlo, kar ni prišlo. Ne? Pol je pa rekel 2017, je rekel, lej, nekaj bo v smislu javnega, javnega finančnega stanja in najhujše bo v Italiji in v Španiji. In jaz sem to dala za čezamo in potem, ko se je začel 2019 sušušljati, ne, iz Kitajske, počas prehano, nekaj iz Kitajsko sodeloval takrat, virus, tata, in potem se je začel prna Španija, Italija, se je meni to sam nazaj pripeljali. Mi je bilo takoj, še prej se je karkoli začel jasno, v bistvu, to sploh ni nič hujega, ne, ampak še vedno je vnoter, kaj pa če? Mogoče tukaj jaz se bom pobrnil malo na vse tiste vizije, ki sem jih delal pred dvemi, tremi leti, ki jih zdaj nisem nekaj časa, ampak takrat sem se imel čas s tem ukvarjati. Veliko so pokazali te vizije in groza je to, kar sem videl. In tega se ne bi želel. Vse to, kar se lahko zgodi, s 5G manipulacija. To nisem tist na celišnjem nivoju. Tudi kontrola, ne vem, a jeste, jaz sem le tako, tist letnik, ki smo že dobili računalniške igrce, tudi kakšne tam pri 14-15, se spomnim, da sem se ene par takih lotov, da se je šlo takih malo civilizacijskih. Ti bi lahko še ne vem, koliko močan, ker je prišel eden s tem orožjem, ne? Mind control pa to. Etik. Pozabiti vojsko. Vojska je postala to sovražnik. Vsak šlovk. Ja, to se že dogaja, ne? In spet. Mene je to neverjetno, ker se oni tudi živijo na tem svetu, pa je družine imajo posebej. To, to meni nikoli ne gre kontekstno. Ma da imajo pa že baze na Luni, to ima ne. Ja, nekaj. Tako, baze kaj tam, ampak hočem ne morajo poskrbeti, da ne vem. Tako je, v bistvu ta odnos do sebe je res brez bližanja in je samo uno. Če je kdo od vas gledal, kako je že? Ja, sem zelo, da nismo samo to. Ja. Tako, tako. In pač da se začinamo zavesti in začne delo spremembe in samo tako bo spremembe, ker potem s tem oni izgubljajo moč. Ker če kdo gledal... Ja. Pa da imamo ta strah, da se oni samo še dobijo moč in pač to je to. Če ste gledali mogoče ta dokumentarce v povezavi z ameriško vojno takrat, ne, civilno, pa kako so se monopolisti potem borili za to, da so dobili ta monopol, tako kot ga imajo zdaj, ne? Tako da so šli grde igrce drug z drugim, recimo tale Rockefeller je se šel z najjačim, tako rečem, železarjem dogovarjati za to, da bi on po neki fiksni ceni njemu dobavil gorivo in krati, da lahko samo on polni njegove vagone, da ima pač. Tako sta se zmenila. Ja, tako, tako. In tu sta se zmenila uspešno in s tem je on začel kontrolo. In je začel prevzemati ostale rafinerije. Pa potem se je šel iza njegovo hrta z drugimi železarji zmeniti za drugačno ceno. In potem, ker se tam zmenil za ceno, je imel zagotovljen posel, pa je šel pa nekaj sedevati za višjo ceno. In tako je prišel do neke visoke cene in prodaje in odkupov določenih rafinerij, da je dobil kontrolo. Čisti monopol. In kaj to razumeš, veš, da ni, oni ne razmišljajo o tem, kaj bo dobro za ljudi. Oni ne razmišljajo, kako bi imeli čim večjo kontrolo. Tak človek je pa isti, kot posiljevalec. Stopil bo v to prostor in on ne bo prašal, a lahko ne. On pride in gre. Nič jim ni dovolj. Točno to in nikoli ne bo. In iz tega stališča je pa tako, ne, ker so po njemu ustavili, ko so videli, koliko je močana, to so mu pa stopili na žul. Železarji so rekli, ok, bomo mi skupaj stopili. Kaj je on naredil? Pipeline. In to je to. In zdaj po vsaki državi, ki noče podpisati tega, da bi vzela to, dajmo našo nafto, pa mi bomo zgradili ta pipeline, pač vojna. Naredijo konflikt, Sirija, oprostite, ampak... Libija.
Ena redkih držav, ki ni imela nobenega mednarodnega dolga do kogarkoli. In seveda je bilo treba, pač oni so pa hoteli tam čist nasledati. In kaj je bilo treba? On je rekel ne, nič je država. Pa kaj imaš? Dvojno korist, ti si jih vodiču, orožari dobijo denar, tam spet imamo monopol, pa interesi grejo, farmacija isto, cepiva isto, potem pa pridejo kot pomoč. Tukaj Underlinova, pač žal, brez lajke na jeziku, jaz lahko tudi ne evo, brez to povem. Prišla je ponudi pomoč. Kakšno pomoč? Prišli so pogledati, si, so dovolj bili. Tako, pa si prinesla tale denar, ki bomo mi po višji obrestni meri mogli vračati. Se pravi, v resnici si ne prišla zaslužnita. In to je to. Kakšna pomoč? Meni je pomoč to, če se Nataši zdele, ne vem, tamle avto se zabije, bolj vzem to misel. Ja. Ampak, da sem prišel, ona je pa pač, ne vem, finančne težave zdajle, zmislil sem si, a ne, in da sem prišel, pa sem rekel, lej, sorry, jaz sem pa stovirjal, izvoli, tlej ti dam pet, da se pomagaš, ampak ne pričakujem jih nazaj. Če pa jaz tukaj še posel podpisujem, pet jure ti posodam, deset mi jih vrneš, v dveh letih obveza, koliko? Kaj je to? To ni pomoč. To je v bistvu ena navadna... Odsiljevanje. Tako, pa na tekno doma, na sluh nas pole vlečejo. In pa pa priješ pre televizijo in... Pa na sluh. Hovor, ne? Ne govor, ampak hovor. Poslušaš, kako gospod Holop pove. Pač nijo nič preti njemu, ali počnemo vam povedati, ki smo konj začne s to suverenom nastopom. Mi je tako kar malo... Pač, brez zveze, kaj si misliš, ono pa koga ti farbaš še vedno tako. Tako, zaenkrat še vedno, ker zdaj je, da še ni toliko bilo dovolj. Jaz se sprašujem, ali mora en motor, ki je prežgal to malo reda narediti, za vse pardon, ampak ne, res se sprašujem. Aj, korona, jaz med korona, če ti povem, če bi bilo v moji meri odločitev, ej, sorry, sem... 1000 kmetov, traktorji, tovornjake, zaprem obvoznico in pridem po parlament in rečem, lele sosedce, pa povejte, kaj bomo naredili, ker takole ne bo šlo več. Vi greste, to je jasno, in imamo kaj se pogovarjati. Tole je neuspešno, ponašteješ dejstva, javni dolg, ne mogoče povrniti. To se pravi, se toh nimamo kaj pogovarjati, ampak pač nimam te moči, tako da žal ne morem tega narediti. Samo tega ne bo, ker ljudje nima več sposobnosti reakcije. Prvo, kar bi pa naredil, je pa poklical kole, kakor vam zdajle, da bi se malo več pogovarjali. Vse policiste po so vojsko pa bi rekel, res bi jih nadaril, kakor vse, kaj so se šli. Sploh policiste, pač vojska je bila spet neki druge tukaj, drugo vlogo imela, ampak jaz po balkansko. Ne, Ja. Je pa to, da je toliko enih kreditov zadnji, toliko enih odgovornosti, toliko enih stisk, da pač s tem se drži ljudi v vseh odnosih. In to je spet ta manipulacija, o kateri govorimo, ko rečemo, plačani so bili zato, ker njim bo v redu, pač oni večjo plačo dobimo. Jaz sem slišal najmanj 10 kolegov policistov med korono, ali pa tudi vojakov, ko jih nekaj nekaj, če je tole korona ne traja, super za njih, vse je fajn, jaz sem vesel za njih, ampak pač meni pa ni bilo prijetno v tem. Pa še veliko ljudi poznam, ki je bilo veliko kujš, ker so imeli firmo z, ne vem, 100 zaposlenimi. Jaz nimam nobenega zaposlenega. Jaz sem sama, ne, se pravi, nekdo, ki je pa imel, jaz sem prav iz tega izhajal, da se ne ukvarjam s tem, jaz nisem nič bogi, zato pač... No, sam je bila eksistenca ogrožena. Tako, ampak človek, ki je pa... Tudi, ki so bili sami. Tako, in človek, ki je mogel pa odpustiti 50 ljudi, jim pojasniti, pogledati oči, naj imel veliko še težave, ne, tako da si mislim, to, jaz sem zaradi tega tih, kar se tega tiče, mislim, to je majhna težava, sem lahko sem vesel potrkam. Bom se znajdu, tako hočem reči, ne, če druge ne, bom šel tudi v gost, pa tam nabral zadeve, vse se da preživeti, ne, ampak, mislim, upam, želim si, da nam ne bo treba nikoli do teh ekstremov, ne, in to je, ja. A bi lahko za... Tiste, ki niso tukaj,
Vi boste to predvajali? Če bo to mogoče javno spršati. Izrešite ti si delo poščevalsko na radu. Jaz bi obene za drege in že zdaj le povem, kako pišem vam, se to se snima, a ne? Zaradi mene lahko vse tole uporabite, kar sem nekaj. Zaradi mene izrešite ti si delo. Čisto vse. Nimam obene za drege. Mislim, ja nimam problema njemu osebno povedati, med nami se pa s tem ukvarjati. Ja sem funkcionar, ja imam funkcijo določeno. To pa razumete. Me razumete, a ne? Ja, ja, Mirela, vse razumemo. Ej, črtica, ne bomo te. Pa lahko ti zelo. Tebe ni bilo to tisto. Ne da mi se ukvarjati. Ja, pa da moraš pa desetim pojasnjevati. Da se moram šefom zagovarjati in podobno. Pa pa možu kot renak takrat, pa ne. Naj gre človek, če njemu to faj. Kako še ve zakaj? A kako še ve zakaj? Je proma. Ne, ne. To je čista tista svoboda, zdaj bom dal vse iz sebe ven. In bom svoboden, tudi oblačil. Ja mislim, da on ima prav. Dober pristop. Ja mislim, da on ima prav. Se to še jaz daj naredim, če grem pol po tuša, veš, drugače se še eno ne delam tako, ja. Ne bom, ne bom premislil. On je čist prost, ti svobodno. Ja, pardon, zvim. Mislim, da je osnovni problem, ne samo Slovencev, ampak celega sveta, tam, da ljudje si nočemo prepoznati, nočemo videti, nočemo slišati, ali pa damo pod zavest to, da smo na svetu zlobci. Da so to grozne stvari, ki jih res moramo slišati. A bi lahko kaj tem povedal? Dobrino, katero smer? Kaj je kognitivno disonanco? To se pravi? Pridejo vojni veterani nazaj iz vojne in imajo travmo. In mora bilo, da ti travmo v podzavest, ali pa tisti, ki so bili posiljeni, dajo v podzavest. Odklon. Meni je to odklon, se pravi avtomatsko, isto, kar rečemo tlele nekomu, ki je prepričan v to, da pač da ta zadeva čist štima in ta sistem čist normalno deluje. Meni bi bil to, komu jaz poskušam, tlele ne vem, daj tlele ti to piše, tlele je to, to je tako, to je on. Nič od tega, kar ti govorijo, ne drži, izvoli. Gledaj si, ta odklon, ki ga bo on imel zaradi tega, ker se gre za eksistenčno ravnost, ki tisto smo na začetku govorili, možgansko deblo. On ima neko nalikritev, da je to zelo vezan na njegovo podobo, imidž, če hočete, sliko, kako on doživlja ta svet. In to je tako, če bi nas en prestrašil, pa če enostavno imamo otrnilen odnos za tega, da bi zaščitili neko ranljivost, ker mi se ne bi zdaj le pokazali, ej, v bistvu sem bil zaveden, sploh ne pred ljudmi, a ne, ker nam je neprijetno, in ja, avtomatsko prije do tega, da se zapremo. In smo nedovzetni za karkoli bi nam dokoli drugo rekel. Zato včasih bo mi je bilo mogoče tudi čudo na tem času, se bo tudi meni. Kako človek ne more tega slišati, ali pa dojeti? Tako je vidi, kako tega ne vidiš? Zato je, ker je tista njegova predstava toliko bazira na tistmu občutku varnosti, da če bi njemu zdaj to spodnesil, bi mu v bistvu spodnesil tla pod nogami. In tega pa, to je pa spet en tak občutek, ki bo za njega pomenil nekaj v podzavesti preživeti na nagon. Se pravi, a bom jaz to preživel? In malo si kdo bo od tega šoka, mogoče tudi tako. Vidite, recimo, ko sem jaz pod nekim stresom, pa še en šok doživiš, še eno informacijo, pa te pa en udari. Močno odali, ne vem, skovinsko palce, dejansko lahko srčni infarkt doživiš in imaš na mesto, na licu mesta, zaradi tega, ker si vzdražil tri stvari na enka, to se pravi. Sem že prestrašil človeka, je že v odzivu, potem sem mu naredil dvojno travmo, da sem ga še z enim močnim strahom nagovoril, ga dal dvojni odziv, da bo čist ogrožen in potem sem mu dal še fizični put. Ki ga ne more več prenesti. Toliko močan tiši in put, da ga sem se suje res, to se lahko zgodi.
to tak preverimo. Zaradi tega samega odrasta moramo pa že dihati. To je vhodna dva, sta bila že... Lahko bi bilo, ja. Lahko bi bilo že od tega tak šok, da bi, če bi enega tako šokiral in da je to vezan na njegovo resonanco, da se odzove na to. Njegov, njegova neelektrenost, ja, to bi se komu to zgodilo. To smo videli v Cveti v jeseni, ne? Ja, evo. Se naši slovenski filmi pismo... V filmu Cveti v jeseni. Naš narod ni neumen, ne? To je bilo tudi na mene razumljivo, ker konec koncev gledamo te filme pod svobodnim soncem, pa ne vem kaj še vse. Ko vidiš pismo, pa ta narod je razmišljal včasih. Ja. Se pravi, nekaj moramo, v nečem smo mogli biti dobri in to... Vedno je nek globi pomen v zadnji in lep se bomo veliko dosti vračati k tem, k tej vsebini, se pravi. Kam pa? Jaz sem samo eno zanimivo spovedal. Točno tog časa nazaj so v Bohinju, kjer je zihar vsaj en, ne vem, ena točka, ki je vezana na zemljo 100%, so zdaj takrat so snimali indijski film v Bohinju. In to je bilo skrajno čudno. Tudi, ne vem, reči, ampak ja, bi že ta povezava... Že to sem slišala, samo enkrat na počnih vedne je bilo tako se veš, kot z nekaj stvar, ko jo začeti, da je smisla tega, ker nisem vas počnih frekvence, ker je to malo, ampak nikoli nikje nisem pa do danih drugih podatkov najdel, nekaj sila do takih stvari se vidi ne najdel, na nekaj obešči, ne moraš tega googlati, pa nekaj ne moraš tega googlati, nekoč nekje na takile neke stvari je nekaj to priletelo mimo, no, takrat tudi nisem več tega slišala. Samo v času korone so pa isto govorili, da je Slovenija srce sveta. Jaz sem dobil skos take vizije, ja, da tlele Slovenija je v bistvu ful pomembna z tega stališča. Mislim, ena točka, tudi ena izmed vizije bila ta strah, da nas ne bi tako zarotirali, da bi pač na koncu mi na Antarktiki ali pa Arktiki postala. To se bi lahko teoretično zgodilo. Zdaj le malo težko, ker smo se že upirali v neko silno, ki nas bo malo težko kot tako obrnil, da bi mi tja gor poleteli, ampak pač ja, takrat je to bil to moj strah. Nekaj mora biti po Sloveniji, energija. Že lihti, ki smo se prej pogovarjali. O, to me je dvigam, ki me je. 15 minut. Sem videl. So predikcije, od teh tsunamijo, poplav, kaj se bo, kaj bo pod vodo, tako od tega, kako ne bi se pač kontinenti šokirali. Mislim, da je Slovenija, da bi šla v bistvu na pol, pod ekvator, ne južno, tam recimo, ko je zdaj Afrika, Ameriko bi pač čistko gor obrnili. Uzamem. Mislim, tako se bo malo premešal, no. Plačam. Če tako, ne? Mira, kaj pa s tem je to izbiljno, da se te dva menja? To je ta. To je ta pol šit, ja. Tamle, pogledaj na... Tiskaj sem danes objavil, imaš spode en timeline, ki je, kako ne bi, ko bo prišlo do ekstremnega, če bo prišlo do tega na tak način, tresenja, kaj pa sledi, kakšne vse faze ne bi bile zaradi takšnih in drugačnih sil, tako da ja, tam ne znam si predstavljati, kako je to. Pravijo, da vse, kar je od hvatnika, vse je tako umirjeno, ne? Ja! Tisto vse, kar je uno, drugo, kaj bo, ne? Da je to zelo namenica. Tisto je se bolj zbivanja strahu, ne? Jaz se ne predstavljam, da bo to spet toliko ekstremno. Bo zihar pa pač
Kako če bi rekel, voda se mi polije cel ajmar tole dol do vrat in nekaj mogoče bo kaj tudi zalil kakšno stvar, ampak pač koliko deleč pa kaj je to, kaj je to reči. Vse poplaga so že, ki se že dovajo. To že kaže na to. Nič ne zvemo. Na Kitajskem je... A po trejcev je tudi pol več. Na Kitajskem je celo mesto odneslo, pa mi bi slučajno z eno Kitajko, ne, nekaj, ne, smo rekli, da smo imeli poplave, ne, pa če je tam tudi res, je rekla, ja, celo mesto odneslo. Pa v Indiji, pa ne vem kaj, tega nekaj ni, ne. Nič ne vemo. Dolj padali ljudi. Jaz sem tudi daj padal. Dolj. Pa še z mesto im. Ne, to je nekaj zbudem. A ja, to pa je to... Aha. Vprašanje, kaj so, a veš, poje pa spet uno, ne, nam rečejo to, tam so jih pa lahko ne par, ne vem, ali popikali, ali pa ne vem, kaj se probali, vse vidite, koliko dajo, ponujamo vam 50 000 evrov, če sodelujete pod našimi pogoji v 3-mesečnem eksperimentu. Kdo ne bi to sprejel? Kaj je bil pogoj? Da boš mogel ležeti skos na posli. Ja. Ni vrednih 50 euro. Vrti pa ne morajo brati neko tekmovanje ležanje. Črnogorci, a ne? Ne Makedonci po Srbiji, ampak prav Črnogorci. Ja, kjera, mi imamo eno tako famo, tukaj je ta jugo narod, a mi smo še najbolj taki normalni, se bi rekel, če lahko rečemo temu normalni, ja, Slovenci. A mene je presenetalo mogoče v Srbiji. Ja. Preveč ste zaprti. Verjamem, ampak v Srbiji mi je pa presenetalo, ko sem bil v Novem Sadu, kako so oni nas v neke višave hvale, pa to, koliko so Slovenci dobri, a neke... očitno pri nas niso imeli tega konflikta tako močnega, ne, in vse ostalo je bilo čist drugače. Drugač, meni ta narodnost nas ne pomeni, človek je človek. Imaš čudaka v Sloveniji in... Je škoda. Kaj je ta smeh? Polona. Kaj je veš ta smeh? A ja, da kaj si se spomnila, zdaj pa nam povej, ajde. Nekaj, to je bil pa en tak smeh, da pa moraš nam povejat, no. A lahko podeliš? Sem lepo. Kakšno asociacijo si dobila? Sharing is caring. Podeli, da bi ga tega. Ja, a pa sem... Aha. A v gozdu? Ja, lahko, lahko. Kaj pa preve dolga zgodba je? To je za eno uro govor. Tako da mogoče sem kaj tazga, kaj najbolj nagovarja tukaj noter, kaj bi bil interes. Da če, takrat se je to zgodil, v gozu sem najdel košček ogledala, že tam nekje, jaz ukibam, da je bilo 10 ali pa 11 ura, torej telefona nisem imel, neče nekaj kilo ura, v temi in sem ga usmeril proti luni in je košček lune zginil, iz mojega obzorja, mojega obzorja, ne rečem, da ste vi to doživeli, ampak iz mojega, zakaj sem to naredil, ne znam pojasniti. Kup enih stvari je bilo iz dan, ko bi rekel, da sem bil čist vezan na neko drugo, na nek drug svet, ja. Jaz sem skos čutil prisotnost naših prednikov, tako da naslednji dan, preden sem še prišel iz tiste hoste, nekaj trajal od tistih travm, da sem njihove čutil, se pravi vse to, kako se jih ubijali, ko se jih ujame metala, naprimer, pač to je bila groza. Jaz sem eno uro jokal, pred gozda, od groze. Počutaš te stvari, ampak je pa zanimiva izkušnja, ker mi je dala povedati, da sem jaz čist stvaren, jaz se tam nisem neš počutil groženega medvedov, me ni bilo strah, ne špilam heroja, presežem. Ne znam se pojasnem tega, ampak pač jaz sem razmišljal samo ono, če me bo strah, se pravi, koliko sem zdaj levom razlagal, če mene strah, sem žrtel tlele, a ne? Torej, lulat ne smem, torej celo noč nisem, lulo se nisem imel, kaj lulo se nisem nadržil, a ne. To sem imel v glavi, pa pač zelo glasno sem bil in kup ene jeze se je v meni zgodilo. Zakaj sem jaz v tem šloh postal v osnovi? Zaradi ene klinčeve korone, da je spod do tega prišlo, ker ja se to nikoli ne mogo zgoditi.
Ja, in razmišljanje je bilo pač to, da moram se obnašati kot lovec. Zato sem se obnašal malo razposajeno, agresivno in glasno. Tako da cela hosta ve, da pač je prišel nek nov glas, ki pač čaka, da se bo kdo prišel pogovoriti. Sej, in obeden prišel pač, ampak pač ne vem, kaj bi naredil, če bi ne vedel tam. Najbolj bi se pokakal, da bi se ne. Ali pa tudi ne. Ali pa obstol, ali pa zamrznil. Tega ne vem, ker se v tej izkušnji se pa še ne poznam. Torej, tam nisem imel te izkušnje, je pa bil to gost tam nad peklom, nad Borovnico, kjer je itak znan po medvedih pa po volkovih. Tako da ni noben prišel, jaz si razlagam to tako, da pač nek noc je bil malo preglasen. Ampak zakaj sem bil glasen? Zato, da vam, da imam mir, ja. Pa pač, tudi zato, ker se je en tak čuden besel men na selu tisto noč, ne pa. Zato, ker si enkrat sam tam v hosti pripušen, sam se ti nimaš ničesar, ne moš poklicati, ne moš nekaj topoga nasedati. Tvoje noge so tam na tleh, tista hladna tla so bila, ne. To je bilo ne jesen, ampak je bilo iz zime. Po kašnem ključu je pa bil točno tist gosti stran. Kdo? Gost? Gost, ja. Ne, mi smo bili slučajno tam gor in smo se z enim kolegi ločila, ne. Ono je, da se bojito kobuta, tako da meni ni bilo jasen, kako sem se jih jaz lahko znebil, ampak v nekih fazi pa so mi do jih ni več za mano in... Izgubljeni potem. Ja, pa sem pa pač... To ni bilo namensko. To ni bilo namensko, to ni bilo potrebno. To je bilo pač izkušnja. Jaz sem celo telefon pustil doma, tako da sem ga sploh še nekaj vsega naravno. Ja, vodeno je bilo, ne? Vodeno je bilo čisto naravno. No, mogoče ena taka, ko ne vem, verjete mi, jaz sem nič ne zameren, če ste rekli, ne verjamem tole, kar bom zdaj rekel. Ampak pač, žal, moja izkušnja je taka, ko sem se ulegel v tisti gost, a ne, in se probal ogrevati celo noč, nisem spal, seveda, zato, ker pač ne razmišljaš o tem, kako boš spal, kot itak zebe. Se moraš ogrevati, da boš lahko naslednjo jutro videl. Z mano je bil konstantno prisoten, torej, tudi temu, da jaz nisem na telefona, en, jaz bi temu rekel, nekje je mogel biti ena zmota, ker je bilo 12 luč v organi, ne naključno postavljenih, ampak organizirano postavljenih, kot bi se ta stop, naprimer, ne, pač neka organizacija. In, enkrat se je pol tisto zmota premaknila po eni uri. Tam, ker sem se jaz ustavil, skos sem se kontroliral, tam so se tudi pravni stavili. Kdo je to? Kaj je to? Mogoče nekdo, kar nas čuva, mogoče nekdo, kar nas ne želijo, pojme. Ampak pač bilo pa je nad nano in mene tega ni bilo strah za tebe, ker sem si rekel, ja, pismo, če mi je kaj namenjen, se bo še zgodilo, da ni bil pa, da naslednji dan, ko sem prišel helikopter, jaz nisem šel mahati, pa kazati se, ampak sem imel občutek, da se ne smem pokazati, evo. To pa je zanimiv občutek, ki se nisem. Sem čakal, da sem imel, ne znam povedal, zakaj. Meni to ni bil prijatelj, ki je to. Mogoče zaradi vse te korona stene. Tam, ko shaja, na primer pred mano, ne, če se postavim na njo pred mano, tu zmeram tam prihaja. In to se je zgodilo enkrat, da je ona prišla tu. Ja, to sem kot oska tudi. Ampak to se je tudi na Facebooku, so se par reševalo, kaj se dogaja. Dvakrat sem to zvedel, ampak... Bolje pojma nimo, ampak točno kot se rekel. Danes tam, jutr tam, včeri tam, predvčerajšnjim tam gor nad mano. Ni logike, če gre po uni poti, tvoje nekak naokolj, ne more biti polno še en dan tukaj, ne, ampak kar časih ni bilo to tako, zdaj pa kaj se pa dogaja, pa kako je, ja, kaj spoh je ta luna, spet jaz nisem bil, meni so pokazali samo, da je ni dano smo vstopil na luno, da so bili Rusi na luni, da so, da je zastava takole bila, da so neke sence, da tako je on dol stopil, naredil prvi korak, je že nekdo tam bil pa ga slikal. In to zelo dobro rečitno, ne, tako da... Malo čudem je to vse skupaj. In zdaj, ko so zgloške indici so bili nekaj ono ljudi. A ste videli nek posnetek, ko pa kaže blooper, torej napako,
v snemanju, ker je nekaj padel in sem kudal na steno enkrat. Tako da, kakšna luna? Oni nas sklopajo s to luno. Sedaj jaz verjamem, da je luna tam gore, ampak da so pogovorili, pa kar ne bi dal krvoke vodem. Si ne bo po tega kaditi. Ja. Informatijska vojna, ja. In s tem so oni ful dobili neko nadmošanje, konc konca. Ful se je gledal ta nalog, tako da je se veste, oni so so na Great America. In ko se je goluba duša je, tako da bi prodajalca poslušal, kaj je Radenska, je reč, če boste to razpil, ne morate zboleti, to je to tako nekako vam prodajam, evo te prodajalce. Tako da nima smisla, ne? A moramo zaključati. Ja. Se daš le po vino, tako te pa. Hvala, hvala. Hvala, Jasmina, da si tole organizirala, res tole je bilo... Upam, da vam je prav, da nisem predaval, jaz res ne rad predavam neko teorijo in pol skozi samo jaz govorim, ker je kar neki in je skozi prakso ful lažji. Ponovi bo treba, ponovi. Ja, s konverzacijo ful lažji dobiti. Ponovi, da se treba, mogoče, da se srečujemo mi. Podobno bi bilo dobro. Čudaki. Komod. To bi bilo pa prezno. Prosti, jaz se nekaj, če bojte čarov.